današnji okrogli mizi, ki nosi naslov pedagoškemu bratu. Naj povem, da današnji dogodek organizira revija Šum v sodelovanju z društvom Igor Zabel za kulturo in teorijo ter v sodelovanju z Moderno galerijo in Muzejem sodobne umetnosti v Ljubljani. Na tem mestu bi se želela zahvaliti Urški Jurman in Adeli Železnik za pomoč pri organizaciji zadeve in pa seveda tudi Tjaši Pogačar za sodelovanje. Zahvaliti pa se moram seveda v prvi vrsti tudi vsem današnjim govorkam in govorcu, torej magistri Marjan Brožič, dr. Evi Dolar Bahovec, magistri Jožetu Baršijo, dr. Marini Gržnič ter dr. Barbari Rajgel za pozitiven odziv in delo, ki so ga vložili v današnje prispevke. Dovolite mi, da preden začnemo s posameznimi prispevki govorke in govorca, ki jih bomo spremili z razpravo, ki bo sledila. Zelo, zelo na kratko podamo okvirna izhodišča, ki zadevajo pojem pedagoškega obrata in bodo nekako vodile današnjo razpravo. Torej, termin pedagoški obrat, kot ga definira kuratorski slovar, opisuje prevladujoče tendence v sodobni umetnosti od druge polovice 90-ih let dalje, ki se nanašajo na različne izobraževalne oblike in strukture, alternativne pedagoške metode in programe, bodi si v kuratorskih in umetniških praksah ali kot lete. Termin sta skovala Paul O'Neill in Mick Wilson, sprva kot pedagoški obrat, nadalje pa sta ga reartikulirala kot izobraževalnega, da bi se izognila distinkciji otrok odrasel, ki jo sam izraz pedagoški implicira. Njena hipoteza je, da obrat k pedagogiki vključuje kuratorializacijo izobraževanja, s čimer izobraževalni proces mnogokrat sam postane objekt kuratorske produkcije. To ponavljajočo kuratorializacijo izobraževalnih modelov in praks zbereta v spremembi, ki je debato predavanja simpozije izobraževalne programe in diskurzivne projekte v kraju razstav, bienalnih prireditev in umetniških sejmov, v deset sekundarnim podpornim položaju postavila v srednjo ligo razstavne prakse. Obe knjige, s katerimi sta kot urednika upeljala razpravo o pedagoškem, temeljita na predhodno organiziranih serijah, seminarjev in javnih debat v Londonu, Dublinu, Benetkah in tako dalje, in pokrivata zelo dispozitivne pozicije vabljenih avtorjev, vključno z zadržki do artikulacije samega termina izobraževalnega obrata kot vokabularja, ki sledi in uokvirja dozdevno izobraževalno brez upoštevanja tega, kar presega dano paradigmo. Kar zadeva predhodnike pedagoške oziroma izobraževalne logike, je le te mogoče zaslediti že v samih umetniških praksah 60. in 70. let prejšnjega stoletja, recimo Bazin Brock, Joseph Beuys, Miklos Erdely. Najpogostejši vidik v okviru sodobne prakse umetniških institucij in umetniške prakse v tako imenovan pedagoški oziroma izobraževalni obrat pa v grobem zadeva paradigmatično reorientacijo k izobraževalnemu in pa seveda kulturno politiko produkcije na presečiščih umetnosti, kuriranja in izobraževalnih praks, ter skladno s tem iskanje možnosti za razvijanje novih strategij in metod za demokratizacijo dostopa do vednosti. Gre torej za tendence v sferi umetnosti, ki v srži zadevajo transformacijo ekonomije vednosti in ki so neposredni povezali s transformacijo umetniških in kulturnih institucij v nove formirane izobraževalne platforme. Vse to pa implicira reorganizacijo, morda celo ustvarjanje novega prostora javnosti, ki ga je nujno brati zdaj v širših družbenih, političnih in ekonomskih sprememb. Okrogla miza o pedagoškem obratu bo torej v tem pogledu skušala odgovoriti na vprašanje, kakšno javno oziroma javnost ustvarja to vrstna ekonomija vednosti, hkrati pa opredeliti obrat k izobraževalnemu kot modelu za sodobno prakso umetnostnih institucij in za produkcijo umetnosti kot dispozitiv, ki bo vse vseh transformacij. Preobrazbo ekonomije vednosti, ki zadeva kulturne institucije, bomo tako skušali premisliti kot neposredno posledico konstelacije, ki otvorijo razmere med biopolitiko in nekropolitiko, rasializacija, nove delitve dela, ki je značilna za posfordizem, vprašanje spola, neoliberalni globalni kapitalizem s financializacijo, vampirizmom in privatizacijo, ter znanost, torej vloga epistemologije in pa nove tehnologije. Vsi ti vidiki na mikroravni istočasno zadevajo vprašanja, ki so vezana na rekonfiguracijo pozicije umetnika, kuratorja, gledalca, institucije, umetniškega dela, spremenjene pogoje delovanja v umetnosti in proizvajanja umetnosti, torej v kontekstu
temeljev, kot so samoorganizacija, kolektiv, performativnost, participacija, avtorstvo. Vezana so seveda tudi na vprašanje reprezentacije, razmerja med formo in sebino. Zanimajo nas recimo tudi implikacije vpeljave pojmov, kot so demokratizacija dostopa do vednosti, emancipacija gledalca, participatornost, ki se jih v bistvu vpeljuje v sfero sodobnih umetnostnih institucij in umetniške produkcije. Ti vidiki pa hkrati zadevajo tudi oblike samorevizije in samokritike institucij, ter ne nazadnje tudi samo ekspanzijo obrazstavnih dejavnosti institucije, ki so s pedagoškim obratom zadobile osrednjo vlogo. Torej, mislim, da bomo nekako s tem okvirom zadeli tudi od vprašanja pregledne razstave zadnjega desetletja slovenske umetnosti, krize in novi začetki. Preden začnemo, bi vam želela predstaviti našo prvo govorko, magistro Maro Ambrožič. Mara Ambrožič je neodvisna kuratorica, urednica in specialistka mednarodnih kulturnih in edukacijskih politik ter strategij povezovanja. Živi in dela v Parizu. Leta 2007 je v okviru 52. beneškega bienala kurirala slovenski paviljon s projektom Beneški atmosferičen Tobiasa Putriha. Od 2007 do 2012 je z Marto Kuzmo kot docentka poučevala na Fakulteti za umetnost in oblikovanje v Benetkah. V 2008 in 2012 je kurirala in skupaj s Fondazione di Venezia in Univerzo IUAV razvila mednarodni rezidenčni program Art and Closures, Art and Closures s 35 večjimi in situ projekti, ki so bili usredinjeni na uveljavljajoče se sodobne afriške prakse. Leta 2013 je z Angelovo tese se oblikovala publikacijo Art as a Thinking Process v The Forms of Knowledge Production, izdano pri Steinberg Press Berlin. Od 2007 je članica izobraževalno v umetniške mreže ERM in pa SHER, kurirala številne simpozije na temo izobraževanja, denimo obikavljanje Bologna in Conditional Report on Artist Education. Od 2013 in 2014 je bila gostujoča predavateljica na polidiplomskem študiju komunikacije na Science Expo v Parizu, s fokusom na kulturnih politikah in strategijah povezovanja. Leta 2014 je s Simonom Njanjem sorednikovala razstavni katalog Divine Comedy. Med 2014 in 2015 se je kot raziskovalni kurator za obsežno retrospektivno razstavo Marcela Brodajersa pridružila v vodstvo oddelka za kulturo na Monadi Parizu. Nedavno je postala vodja projekta NSK države v času, ki jo podpira med drugimi tudi londonska fundacija A-Political. Med drugim pridružena urednica iHeart Books iz Berlina, letos skupaj z Elviro Djangani Ose vodi program in simpozij Umetnost, politika in novi socialni imaginariji, ki se v sklopu 12. edicije Bienala Dakar odpira v maju 2016. Torej, Mara Ambrožič nam bo v okviru dane tematike povedala nekaj o svoji praksi, področju, na katerem deluje, tako da izvoli. Dolgo branje mojega biografija se je kar preveč stvarilo. Seveda, jaz sem se vzela vodo. Moram se zahvaliti, bi se zahvalila Viti Postošek in predvsem Marini Gržinič za to povabilo, ki je prišlo prejšnji teden v tele v eni super kavarni sem. In moram res povedati, da iskreno hvala. Tako, jaz bom iz svoje zelo praktične pozicije probala predstaviti, kaj pravzaprav je ta educational term meni osebno in eni določeni ekipi ljudi predstavil na samem začetku formulacije tega, kar je potem kasneje Mik, kar sem Mik Vrsen sformulirala v knjigi Educational Term. Zadeva se začenja, jaz govorim sedaj iz čisto praktične perspektive, iz perspektive prakse, vezane na, kot je Jovita prej povedala, na dva networka, v katero sem se učlanila že leta 2006,
v odnosu in v relaciji do ideoloških pritiskov, ki se jih, se jih, so se takrat že v 2003 in 2006 jasno kazali v navezavi z bolonjsko reformo. To se pripeljalo takrat že 2003 do 2006 v kontekstu Univerze za arhitekturo UAB, se pravi in fakultete za umetnost in dizajn v Benetkah, na, prva srečanja okrog Networka, ki se bo potem kasneje 2006-2007 izpostavil kot ERN, European Artistic Research Network, kot Network 12 šol, ki so v samem procesu adaptacije na bolonske diktate in ideologije pač vzpostavljanja Chicago postkordističnega modela edukacije znotraj umetnostkega akademskega diskurza, dajmo ga kličemo tako, znotraj prostora svobode, ki naj bi ga sama akademija oziroma prostor šole, prostor šole kot umetniške šole oziroma umetniške akademije na nek način sam diktiral, se pravi nek space of freedom, tudi po različnih takih in drugačnih definicijah, ki so se vrstile v zadnjih 10-15 letih v odnosu do tega, kar sploh umetniška šola je. Se pravi, to dam kot začetek, zato je to dejansko zelo tesno povezano na to, kaj ta kuratorial term potem v sami ideji Mika Wilsona in Paula Nina pomeni. Se pravi, 12 teh šol na prvi vrsti gradko in Dublin, kjer je Mick Wilson, se pravi avtor tega koniranega koncepta, združil na začetku 12 šol, ki so se na, že čisto z prva od leta 2004-2005 začeli ukvarjati z se pravi, spremembami kurikuluma, se pravi tematik, ki naj bi bile, bi bile na listi oziroma na seznamu tematik, ki jih je potrebno oziroma učiti ali pa vsaj kritično opredeljevati znotraj takih prostorov, med katerimi se seveda tudi kustiške prakse, ki so v zadnjih 20 letih videli, kot vidimo, izjemen premik iz tega framinga oziroma muzealskega principa zelo konvencionalnega, zelo konvencionalne narave, kako bi rekli temu, po slovensko se opravičujem, framinga, muzealskega framinga vsebin, in podajanje osebin preko konvencionalnih postmodernističnih oziroma modernističnih displejev spremikom na samo koncept ideje in ideje procesa. Se pravi, procesa in metodologije podajanja, ne samo vsebina, ampak razlikovanja med metodologijo podajanja vsebin in, in podajanje vsebine kot take že v kulisene v neke, že vnaprej določene modele. Same te šole, se pravi Gradka in Dublin, kjer so se ta dogajanja in, srečanja dogajala, v Licu med Slade School v Londonu, St. Lucas Brussels, ki je kasneje tudi zaprla, Mako Utrecht, tudi znotraj fakulteti, govorimo o vseh akademijah za sodobno umetnost in sodobne vizualne prakse, v katere spadajo teoretično tudi akustiške prakse. In vzpostavljene tudi BA, MA in Doctoral Studies courses znotraj te same nove formacije in, klice po, novih, po novih prostorih. Za izražanje tovrstnih praks. Göteborg, UAS v Benetkah, ki je naknadno leta 2011 zaprla, tudi zaradi bolonske reforme, Malmort Academy v Švedskem, Akademie der Bildenden Künste iz Dunaja, ki je naknadno leta 2011 zaradi izstopa enega od partnerjev, na žalost ni sodelovala na kasneje na, teh mitingih, in Kuwaita Kunst Academy v Helsinki, ki je tudi zaradi bolonske reforme 2011 bila integrirana znotraj večje reforme in seveda vstrkana v znotraj praks vezani na, teater in na performativnost. Torej, gre za to, da ERN kot tak, European Artistic Research Network, se vzpostavi torej kot prostor, v katerem se razvija debata in refleksija na temo in na posledice, ki je bila bolonska reforma, to je, se pravi, to je bilo leta 2009, prvi zametki teh refleksij okrog tega terna in sploh premika fokusa na, prakso in ne, in na proces in ne več na uveljavljanje
konvencionalnih modelov akustičnih praks, se potem zakaže v mitingu, recimo kot je Vulkan in Bologna. Če gre se na website od Earn oziroma na website, potem kasneje Networka Share, ki ne vključuje samo 12 šol, ki imajo nekaj za svika, so se takrat imeli nekaj zapovedati, ampak se kasneje razvija v večji network, v srkem in potem na nek način tudi podprt strani določenih fondacij in naknadno tudi za strani Evropske unije, ki skuša zbrati 36 inštitucij in približno 250 posameznikov, ki se s tovrstnim preoblikovanjem praks oziroma kuratorial terna, oziroma tega, kar bo potem kasneje po kuratorial terno, ker kuratorial term knjiga, na katero se nanašate, knjiga je iz katerega leta? 2011, nekaj takega. Zdaj, 5 let kasneje, lansko leto, pride ven Handbook of Artistic Research Education, kar je naslednji step po Kuratorial Term, kjer se recimo pravzaprav analiza, katero smo sestavljali praktično v 12 mesecih, vsakokrat po metodi izpraševanja, po metodologijah, spremembah oziroma pri tistih, ki same šole oziroma programi in kurikularne sposobnosti vezane potem seveda tudi na vizitih profesore in na samo fleksibilizacijo oziroma novo uredbo zakona o delu kognitivnih takozvanih delavcev. Vpeljano, v katero seveda spadam tudi jaz kot liberal, whatever, flexible, freelance docent. In seveda s popraševanjem, kaj se pravzaprav dogaja za generacijo ljudi, ki so padli v tale pritisk, ki ni samo vezan na bolovsko reformo, ampak je bolovska reforma samo anticipira, ker če se pravzaprav pogledamo na kažem, zakaj se gre za reformacijo po Chicago modelu. Če bi se hotel okrog tega pogovarjati, bi rabili približno par dni, oziroma prav poseben simpozij. Skratka, tukaj je šlo za nabiranje 6 let nabiranja podatkov po metodi demokratizacija te debate. Se pravi, kjer 15 ljudi sedi in se na novo vključujejo nove partnerji, se vsakokrat nekje drugje to srečanje, to snidanje med partnerji dogaja in se vsakokrat znova postavlja objektive oziroma dnevni red, zato da pravzaprav da se pride do podatkov. Oni bi rekli, ne data gathering, gathering of material, ne data gathering. Kako zbrati, po katerih postopkih pobirati material, za katero dejanskost in za katero sodobnost pravzaprav tu gre. Se pravi, tale knjiga, ki je potem, to je seveda Nick Wilson in še številni drugi, Šelte van Rutjen takrat zbiral in not v temo smo bili seveda vsi vključeni v številnih mitingih in tako dalje. In knjiga pravzaprav predstavi 180 edukativnih platform, ki so se na nek način transformirale oziroma uveljavile v zadnjih 15 letih in kako so one na nek način prevzeli prostor eksperimentacije, ki ga je nekdaj imel muzej. Se pravi, šola kot prostor, ne samo za svobodno izražen, pa tudi prostor, kjer se te sodobne prakse postavljajo pod vprašaj, kritizirajo in istočasno s procesom uveljavljanja neke nove odprte metodologije postavljajo pod refleksijo. To je potem seveda umestne, ki je vezano tudi na 10. obletnico Fakultete za umetnost in dizajn v Benetkah, ki je leta 2011 proslavljala, jaz sem tako proslavljala 10 obletnico rojstva in istočasno že naprej nakazala svojo smrt zaradi tega, ker zaradi takih in drugačnih razlogov vezanih na adaptacijo reforme in na krizo, ekonomsko krizo in naknadno na zakon o univerzah, ki ga je takrat, od leta 2010, kot zadnji udarec sodobni kulturi Berlusconijeva vlada dopeljala v javne inštitute. Seveda, stvar je imela realne posledice. Takrat je Art is a Thinking Process naslov simpozijuma, ki je potem kasneje postal tudi publikacija.
vezana na vse, na vse ta kontekst, oziroma na vse ta nekaj vrsta, na tudi ta fremov, ki sem ga sedaj upeljala, zelo na hitro, upam, da jasno, se postavlja kot moment, kot simpozij, se pravi še dodatno, še enkrat simpozij, se pravi prostor, kjer so poklicani ljudje, ki imajo v subjektu kaj zapovedati. In vsak, kjer je vsak poklican, se pravi veliko teh ljudi, od Nika Wilsona do Paula O'Neila, Johna Aikenja, Franka Biffa-Berardija, ki je takrat pripravljal že zametek te zadnje knjige, o kateri se sedaj veliko govori, ampak je takrat recimo to bilo vezano bolj na proces, proces z transformacije v sami retoriki, logiki in ideologiji dela. In recimo umetnice, kot so Hito Stajl, ki se s podobnimi tematikami recimo ukvarja in jih analizira preko svojih dokumentarnih filmov in videodel, pa ne samo in seveda tudi kritičnega pisanja in prispevkov. Carol Baker, Ute Meta Bauer, ki je bila takrat na MIT-u, to je bilo še preden ona odpotovala na Royal Academy in potem zaradi istih pritiskov recimo prevzela vodstvo ene od večjih inštitucij, ki se ukvarja z odeslovanjem tovrstnih odprtih demokratičnih praks oziroma novih kustiških prijemov, ki se seveda ne odvijajo v Evropi, ampak se odvijajo v Singapurju zaradi takih, zaradi jasnega geopolitičnega in ekonomskega pritiska in torej backgrounda. Pa tudi interesa, najbolj. In tako dalje, ljudje recimo kot Gertrude Sandquist in še veliko drugih, ki so se takrat pravzaprav vsak svojega stališča ukvarjali s tem, da pravzaprav umetnost oziroma prostor umetniške refleksije in svobodnega, kakor lahko to svobodno interpretiramo v zelokem spektru svobodnega izraženja, je pripisan v prostor neke vrste, na nek način umetniške šole oziroma prostor svobodnega ustvarjanja, ki ga po Bauhausu in z sami transformacijo samega modela umetniške akademije na nek način pripisujemo prostoru umetnosti in prostoru šole za umetnost, ki se ne postavlja kot šola, kjer se podajo samo znanje, ampak se predvsem podajo sredstva oziroma tools, ki vodijo do osvobajanja in sprožajo proces kreativnega vdesovanja z sodobnostjo, ko bi jaz cenila, ko zaključila, pa potem kasneje, če bodo vprašanje, vse pa se pač vidimo. Hvala. Super, Maja. Fantastično. Hvala za tvoj prispevek. Naša naslednja govorka bo dr. Eva Dolar-Bahovec, redna profesorica na oddelku za filozofijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, kjer predava zgodovino idej, sodobno filozofijo, študije spola in drugo, koordinira doktorski študij teoretske psihoanalize in se vsakodnevno spopada z materialnimi praksami šolskega aparata kot ideološkega aparata države številka ena. Mogoče rišem nekak povzetek, ali se da ne potrebno nekaj. Ok, izvolite. Vsega je zanima prvo vizir, naša vesela odrata. Najprve pa tega skočki. Teda duš, teda čuno. Aha, ali je to? Zaločko se bolj, kako je to prvo? Teda se pa še vrati. Spomnim, da ga je lahko štrojil, sem da bo vse. Tega gorski.
Torej, beseda je speljana iz oznake za znanost, ki se imenuje pedagogika, iz katero so povezane nekatere alternative v zgodovini človeške civilizacije. Vse se začne, bi tudi morala vzeti v roko, vse se začne v predzgodovini, ali ne v ljudskih kulturah, ki sem politično korektno reče domačinska ljudstva, ki sem se zdaj že naučila. Kot izvemo iz učbenikov zgodovine, ki je tista znanost, so naravne in geografske spremembe na Zemlji povzročile menjavanje vseh zlatnih obdobij, citiram, temu pa se je moral prilagoditi tudi človek, ki je hotel v boju za obstanek preživeti. Seveda popolno nerazumevanje evolucijske teorije in nadaljevanje psihologija, projicirana v preteklost, citiram, v boju za preživetje pa so se spreminjali tudi človekove umske in motorične sposobnosti. Ali tisto, kar nas zanima, je nadaljevanje, začetek torej pedagogike v predzgodovini. Kaj ne rečem, kaj da se Levi Strauss sploh ne bi rodil, kaj še je živel in napisal knjige Druga misel, ki je nič drugačna od naše misli, domačinska misel, še huje, kot ga ja, sploh ne bi bil spočet. Na kaj referiram? Kaj mi zanima? Kaj vemo iz pradavnine o vzgoji? Citiram iz zgodovinskega učbenika, ko so otroci spodili, nekateri to že poznate, se upravičujem. Ko so otroci shodili, so jih mame vzele s sabo, da so šle nabirati hrano in so prinašale vodo. Deklice so že kmalu dobile majhne usnjene torbe in pomagale mama nabirati hrano. Dečki pa so dobili lok in so pomagali očetom vse naokoli, po širokem terenu, v celotnem univerzumu loviti. To je neka osnovna, izhodiščna, vzgojna delitev, ki, kot govorili na koncu, se ohranja še daleč in tu, od pradavnine do današnje situacije na Akademiji za likovno umetnost, kaj šele v delku za filozofijo filozofske fakultete, ni prišlo do nobenega obrata. Tu bom rada vseeno citirala vzgoja o to, dečki so že hvala dobili majhne noge. To. Po taboru so se igrali na okolju in ponašali odrasle. Sem se spraševala, kaj bi bil pedagoški obrat tu, da zdaj odrasli oponašali otroke. Ne. Torej, so rekli, odrasli lovci so učili male dečke, deklice so dobile tiste svoje torbice in pa so dopolnili 13 do 15 let, in verjetno preciznost znanosti, ki je vse, kar je ugotovila iz starih vas in naj arheoloških in tako naprej, so jih z inicijacijskimi obredi sprejeli v družbo odraslih. Eto, tako da je lepo, ker nimam sodobnih tehnoloških prijemov in PowerPointov in nisem spela postanirati. Potem pride zgodovini pedagogike veliki Komenski, utemeljitelj sodobne pedagogike in seveda drugi veliki izumitelji, ki so nadaljevali njegovo pot. Ključ so, če strnem dolgo zgodbo, in one sentence, pedagoška načela, ki veljajo še danes, pedagoški cilji, pedagoške metode. Na ta način še danes pišemo učne načrte na univerzi in se potem presumo, če bojo prejmetli si pitarjeni, moram reči, da je vedno predavanje v izredno zadovoljstvo, da bi se mu nagrava, da mogoče samo nekaj dni, ampak nekaj mesecev bi potrebovali, da se res to spoprimamo z Bolonjo, ampak ne bi vas utrujala s svojimi učnimi načrti, ki sem jih morala napisati. Najprej naslov, potem stopna. Ideja Bolonje je ne, predhodnost in izbirnost, ampak nikakor ne smo nas prve stopne. Tretno, drugo in nasprotno. Predmet, ki se uči na prvi stopni, ki pa to bi bilo pretežko, ki pa prelahko, ali pa pomenjeno za drugo stopnjo. Sledijo vsebine in tiste famozne kompetence. Kompetence, ker moramo napisati, kako študente učimo medsebojne komunikacije in tako naprej.
Naj bo dovolj in bom nadaljevala čisto na kratko z antipedagogiko. To je že bliže obratu, upam. To so najprej posamezni projekti, ki so zunaj sistema odvisni predvsem, bom rekla, ni to toliko od ciljev in metod in česarkoli, ampak od avtoritete, kar je sicer tudi veliki pedagoški problem, in tistega, kar psihoanaliza zelo lepo na hitro izpostavi kot transferno ljubezen. V najslavnejšoj kognitivni šoli to ni Paul Neal, ampak Milo je v kognitivni šoli Summerhill, ki je on vodil in bil zgled, je projekt on sam kakasnih koli učnih načrtov in ne zamišljajo pravzaprav v današnjem času. Otroci so prosto tekajotno okolje, to je spet težko do ljudi, ali mislim, tudi se zauzemam za prosto tekajotno okolje. No, ideja je, da je ni nobenih prisil, kaj se bo zdaj zgodilo. To so se enkrat otroci odločili, da začnejo kakšno dejavnost, so vsi zbirali natančno to, kar je delal njihov veliki učitelj. Vsi po vrsti se tako kot mi, vrtnarili. Dodala bi tem zelo dobro poznanim zgodbam sodobno varianto tega in to je Rancière in njegov nevidni učitelj, tudi nevidem, se uči svojo odsotnost. Moram ja že navedno znova čudi, kaj se vidi v tej knjigi Žaka Rancièra nevidni učitelj. Sicer tudi veliki avtor teorije estetike, in mislim, da zadnjič na predavanju v Sloveniji govoril o revoluciji, estetske revoluciji, ki traja 200 let. Tako da tudi 20 let našega pedagoškega obrata se lahko kar skrijemo neki zelo dolgi dobi, za katero ne vemo točno, kako je definirano. Skratka, učenje fora nevednega učitelja. Velika teza, ni znal tujega jezika, ne bila domišnja, francoščina, francoščina, ampak je vseeno lahko učil francoščino. No, to zdaj mi je jasno, da se kaj je to danes v središču pozornosti. Ampak zdi se mi v osnovi, kako bi rekla, neka parodija tistega, če mora bi rekli, alternativna pedagogika ali pa antipedagogika. Če je vzgoja transferni poklic, kot pravi Freud, kot analiza, kot gospodstvo, mislim, da bi se tu zelo na hitro najlažje uparli na Lacana, ki potem preinterpretira tisto, če mi pedagogi, da na pedagogi rečejo avtoriteta, v posebno kategorijo, ki je reče zelo umetelno, subjekt, ki se zanj predpostavlja, da je. Se pravi, subjekt predpostavljene vednosti in predpostavljenega subjekta. Nevedni učitelj je še vedno predpostavljeni subjekt, ampak brez te predpostavljene vednosti. Ne vem, kaj bi sicer tu še lahko tako prelomnega in revolucionarnega videli v teh knjigi. Je pa res, da se vse novejše zgodovine dogaja tako, da neko veliko filozofsko ime se vendar le odloči, da se bo lotilo neke uporabne tehnologije, neke discipline in potem napiše torej to veliko knjigo, ki jo zdaj vsi slovijo. Kje so zdaj prave alternative? Kje je zdaj obrat? Na mesto vprašanja kaj, kaj lahko poučujemo, kakšne so kompetence, kako bomo sestavili dober, vedno boljši učni načrt, bi raje vprašali, ki bom delovanje izgledila deloma v teseri, deloma v tekoju, vprašanje, kje? Kje so vrtnarili milovi učenci? Kje se lahko naučimo največ filozofije? Kje se bomo lahko otresli predsotkov, s katerimi so soočali, so se soočali že v obdobju razsvetljenstva. Zdaj, ko se bližamo razsvetljenstvu, postaja malo živče, malo malo počas. Kam se moramo premakniti, da bomo lahko videli, česar sedaj ne moramo videti? Takšni so dobri ateljeji za umetnike in, kar me nekaj posebej zanima, in zato me tudi zanima, recimo temu alternativni prostori, kakšni so dobri prostor za misliti. Za filozofe, kakšni so dobri prostori za misliti.
filozofska fakulteta, ker poučujem filozofijo, to ni. Ko pridem v predavalnico, oziroma prednji pridem v predavalnico, lahko da ste to okolj. S tem moram jaz odprti prostor. In študenti čakajo pred vrati, da končno prisupijo z vsemi tými fotokopijami in vse. In potem odprem tiste vrata, ker noter od teh predavalnice so take neverjetne dragocenosti, da bi tako vsi se popravili. In to ni meni nobena metaforika, to je dejstvo, da ja, na začetku smo se upirali, nekateri kolegi niso pa prožetskih kartic, če slučajno zgubimo kartice, smo zelo pedagoško okregani, tudi povedati, da vedno zdaj zelo pazljivo opazim, da tega ne zgubim. Nekateri kolegi so rekli, tega se pa mi že ne gremo, mi ne bomo predavali za zaprtimi pristoji. In mi so vzeli tisti kartic in se vsako znova morali v prekladu se sposobiti kartice, da se lahko začne predavati svoje predavalnice in tako naprej. In po podelek za zgodovino se je pobunil, se rekli tega ne, šola mora ostati odprt prostor, fizično in metaforično, da se ga ni bilo nič in zdaj se vsi podajamo tem praksom. Zdaj je zelo mehno, kaj bi rekla, podrobnost, detalj iz vsakdanjih ritualov in praks v instituciji, v šoli kot instituciji moderne dobe in kot ideološkem aparatu države, kot instituciji discipliniranja in nadzorovanja, ki pa je še kako pomemben, če imamo v misli še vse ostale vidike vsakdanjih ritualov in praks, vsega tudi, da smo raziskovali v šolah in vrtcih kot prikriti kurikulum. Seveda to ne pomeni, da se zauzemamo za novo ideologijo odprtosti, ampak da se moramo resno postaviti vprašanje, odkot. Odkot, kam naj se premaknem in odkot je mogoče zastaviti neko alternativo, ki ne bo preprosto grad. Razmišljala sem o tem, kaj pomeni beseda v grad, da sem ne bi mislila definirati to besedo v nasprotju s prelomom, v zgodovini in revolucije, v znanosti in politične revolucije in Kopernikovim obratom in tako naprej in tako dalje. In se prišla do tega, da bi mi morda morali ponovno premisliti oziroma napolniti z novimi vsebinami samo besedo obrat, ne, pedagoški obrat ali pa izobraževalni obrat, ne, radikalni obrat v odnosu med kuratorjem ali muzejskim pedagogom in obiskovalcem. Se pravi, gre za obiskovalca in njegov muzej, ne pa za muzej njegovega obiskovalca. V tem duhu smo se v času lotili projekta Vrtec v galeriji, galerija v vrtcu, ravno zato, da bi eno in drugo stran nekako spostavili že v samem naslovu, samim projektom in tako naprej. Pa smo se spraševali, ali je to res obratno, ali prvenstveno pomeni, da je ta obrat nekaj novega, neko alternativno pedagoško prakso, ali pa vendar ne ostajamo v tem starem, da ne rečem, pomenski modelom, kjer se samo zamenja vloge, oziroma kaj je vir aktivnosti, ne, kaj se čemu prilagaja. Ali so to res alternativne pedagoške metode, ali je to preprosta negacija, če rečem s sledom, ne pa radikalen obrat. Kako priti do obrata? Mislim, da potrebujemo druge prostore. Nekaj se mi zdi pomembno, da se današnja okrogla miza o pedagogiki dogaja v tem prostoru in zato smo tudi s študenti, ki so organizirali projekt Meteorit, seminar Foucault, šli držati svoj seminar v moderno galerijo. Spraševali smo se, kaj nam to bolj dejstvo, ne? In da nismo več, da ne gre samo za ta zaprta vrata, ampak v nekem drugem prostoru, ki omogoča drugačne prakse in ki predvsem nam omogoča vzpostaviti neko drugačno identitetno pozicijo, izdelalno pozicijo, poučevalno pozicijo. V okviru tega smo potem organizirali nekaj, če imamo nekaj rečeno, filozofski maraton in tisto, kar bo najbolj zanimivo, se pravi več študentov, več profesorjev je pripravilo svoje projekte in tekste in kratke ekspozeje o Mišelu Foucaultu, o 30-letnici Foucaultove smrti, kaj so vse ugotavljali.
od vsega, kar se je dogajalo, več ni na fakulteti in gre v problemi z modernih galerij, vsem študentom, je bilo tisto, kar se je dogajalo, samo eno popoldne v moderni galeriji, veliko bolj všeč. Pa ne vem, res, si bolj za neko ideologijo, tega, da se si nekam premaknil v neko drugo okolje, ali je to, seveda ni nek automatizem, da je to nujno bolje, vsekakor je pa neka možnost, ne, prestavce v drug prostor, ki omogoča pogled od drugje, z enega mesta na drugega, kar pomeni prestaviti se v glavah, iz ene paradigme v drugo, če uporabim punosti, izraz, iz enega načina gledanja v drugega, iz foreground in nazaj, oziroma, kar mi je pri punu še zasebej všeč, se poznate to slavno sliko, ki nam se malo ironizacije, da še to je okoljati, je to, da tisti znanstveniki, ki izpostavijo novo miselno paradigmo, so na meji med, tega, med tem, da na iste objekte gledajo drugače, iz drugega zornega kota, kaj je bil prej lik je zdaj ozadje, nasprotno, ne, ta obrat lika ozadje, in hkrati, v tem je se reče tudi Žižek, ki so se nekaj izredno zanimivo, živijo v drugem svetu. To je tisto, kar bi mi radi izpostavili. S tem, ko gremo držati tako je seminar v moderno galerijo, bi radi zaželeli v drugem svetu. Zavedamo pa se, da je to zgolj po toj možnosti, da se nekam predstavimo in da je v tem verjetno tudi naša pedagoška iluzija, da če bomo pa navezali na neke alternativne prakse, se bo pa avtomatično že vse spremenilo. Mogoče samo še beseda o, teh, o tem, če ćemo tako reči, drugi prostori, kaj vse so te alternativni drugi prostori in tako naprej. Mogoče samo eno stavko pozbral. Prvič so to prostori zunanjosti, izključenosti in segregacije od psihiatričnih bolnic, javnih hiš, šol, do in tako naprej, ne? Ampak tisto, kar me zanima, je pa ta druga, drugi vidik drugih prostorov, oziroma tega novega pojma, ki ga tako obravnava v tem kontekstu, rečemo tudi te teritopije, to so alter prostori. Prostori, ki niso alternativni, ampak ki so drugje. Se pravi, namesto teh izhodiščnih idej o ciljih in metodah, se mi zdi izredno pomembno ravno v kontekstu tako imenovanega izobraževalnega obrata, ki povezuje kuratorializacijo. Zato, ker še prakse se bom naučila, s časom bom 20 ponovila, 16, tako nisem gleda. Kaj to pomeni? Drugi prostori v tem kontekstu. Se pravi, ne samo ta obrat, ki smo od sebe slučili, smo tudi mi se nam učili, vrteč v galeriji, galeriji več, če vedno poznate, kako torej narodne galerije dela, na kolegica Lidija Kaloča, ali smo pa povezali s pedagoškim inštitutom in bomo glede to pokazala. Zdaj, to klasično pedagoško, ne nas jeste, ker so nekaj troške rizbice gor. Point je v tem, da smo se soočili z miselnostjo, ki je bila spet to oponašanje iz pradavnina, ne, odrasli pa odrasli, ki je to naš odrasli, tako naprej. Osnovni problem je bil, ne, vsi pedagogi v Sloveniji so bili proti tem, da pridejo otroci, ki bi v galerijo in tam rišejo po predloge. Ubogi otroci, ki bo zdaj samo posnemali. Mi s tem, kar delamo v galeriji in proti, ubijamo njihovo spontanost in njihovo kreativnost in ne še, kaj se je nekakšna ideologija. Če ne daš nekomu tisto predlogo, bojo vsi pisali čiste stereotipe. Vedno na isti način in neke barbe, te neke drevesne, ne še kaj vse. In potem smo nadaljevali z antipedagogiko v vrtcih, od začetne stopnje do knjige Šola in vrtcih za ogledalo, ker smo dali v ospredje ravno to vprašanje skratka alternativnih prostorov kot drugih prostorov in hkrati s tem alternativne paradigme, alternativne miselnosti kot druge miselnosti, kot zamenjave paradigme, pri čemer je izrednega pomena, in to bi želela danes postaviti v spredje, vzpostavitev novega, ki je inkompatibilno sestavljen. Mislim, da obrat pomeni ravno to.
К примеру, после мисля, что чисто на кратко попали ничейно дома данес, он пакнуто слике, колегица из колегица Наташа спуща, вся колегица наша приятельна студентка за колонии на филизерство факультета за Лиде, в четвертом инструкции за заклинена вратка, и потом представитеш ми свои проекты или набиташ ми семинар, тут гре за семинар из женских студий, а с нами сега показа пълен слико, ки послуша проблематизират спор в академии, на едни страни филозофското академия, на други страни като институции модерно добе, в умение в мультисерианском покоестном контексту, собрали вентилирани институции, кои си на отделку за филозофия, филозофска факультета, или па слепарство, мислам ти може да при слепарство е все другаче, со кратка, заузели централна институция ставо академия мощи, и со се потем такое три худомучне слушателице, кој се тему рече, рече, седле на соседни балкон на пришедной улице и на здравие. То би бил прави обрат, че ти поне наставляли в среду академия и везде у сакиста мошка центрична сборница отвечала на пришедном балконе. Če se vrnem v pradavnino, ne bom se neč vratila v pradavnino, vse tam pravzaprav nismo. Najlepša hvala. Hvala lepa. Naš naslednji govorec bo magister Jože Barši. Jože Barši je diplomiral na FAAGG, na arhitekturi pri profesor Edvardu Ravnikarju in na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje, kiparstvo, kjer opravi tudi specialko. Njegovo delo obsega raznolika interesna območja od site-specific del, kot sta javno stranišče in hiša, do radijskega oddajanja kot prostora razstavljanja javnih predavanj, zvočnih in konceptualnih del, pogovori, prazne predavanje. Sodeloval je na številnih mednarodnih in domačih razstavah, rezidencah, seminarjih in konferencah. Leta 2001 je kot gostujoči profesor en semester predaval na Indiana University of Pennsylvania v ZDA. Leta 1997 je predstavljal Slovenijo na Beneškem bienalu. Leta 1995 je na povabilo kustosa Renea Bloka razstavljal na četrtem mednarodnem istambulskem bienalu. Je prejemnik nagrade Zlata ptica za področje vizualnih umetnosti za leto 2010 in Jakopičeve nagrade v letu 2014. Danes nam bo Barši govoril o temu, kaj je učenje. Da, izvodi. Nešto, kaj smo zapomeli za popolnjenje, ne? V bistvu vam predstavljam neko besedilo, ki je rečiran tekst, kar razstavljaš, da je tudi pa naslednje. Torej, medija nekse leta 13 za naslednje, kaj je učenje. Razstavljaš se, da je tudi parstva, kaj je zvukljeno umetnostne oblikovanje in samo razstavljeno umetniških del študentov. To, kar mi kot mentora, predvsem zanima se postopki, metode in prakse, ki naj bi študente kvalificirala, da se po zaključku šolanja podal v vlade katerega koli profesionalizma. Da se bi bil to podprofesionalnega umetnika, kar koliko že pomeni, ali pa nekoga, ki se srdeluje v umetniškem okolju, pa vendar s primerne gradne načine in prakse kreativnosti, zaznavanja, gledanja, videnja in s tem povezane vse zadovnosti, ki se jih je učila umetniške šolanje. Učenje in prosto šole je načeloma privilegirano mesto učenja, je stvar, ki je mnogo bolj kompleksna, kot pa samo posredovanje vednosti. To ni preprosta empirija, ni nabiranje dogmatskih načel, veščin ali znanj,
In to delo dejavnost, ki je mogoče zamenjati za odzivno branje knjig. Poenostavljeno bi bilo mogoče reči, učenje je mešanje teles, ki mogoče srečanje in posledično tudi spore, konflikte, ki se v nadaljevanju lahko izkaže kot ključni pri demontaži starih in montaži novih pogledov na kako je že. Šola je tako prostor možnosti interakcije med učiteljem in študenti, med učiteljem in študentom ali med študenti samimi. Sledenje v okolju medijske šole je nekaj vse pomembno. Opazovati, kaj delajo drugi, to primerjati s svojim delom, ali se konfrontirati z okolico v obliki komentarjev, vprašanj, dvomov ali zagovorov. Sprejeti tovrstna srečanja in biti dojemljiv za njo, za njo. Delo s tem upravi mišljenje, ki ga telo smo posebno povezuje z učenjem, je srečanje. In to po srečanju na sili misliti. Srečanje namreč vedno srečanje z nečim, če se ne prepoznamo, kar za nas bodi zanimanje, firčnost, ki se srečno spodi živali in otrok, pogosto potem zatrpa postopkih dogmatskih misli, ki jih zahtevajo inštitucije. Učenje tako kot vse šteje. In vse se lahko pojavi v štetu možnih konstelacij. Vsak pa še tako majhen detalj na novo mesto lahko spremeni kontekst in vsebino celotne konstelacije. Če vse šteje, je zahteva pozivni natančnost še toliko bolj bi zanoča. Vse šteje, odločuje nam biš tudi vso raznolikost čutnosti. Spomnite se recimo učenje, učenje hoja pri trok. Upleteno je celotno telo s celotnim repertoarjem čutnosti in mišljenja. Da bi se naučili, je potrebno uporabiti vso domišljijo, ki je razumem bolj za naporu, kako dospeti do misli, priti do nečesa, za kar nam gre, in enako tako za nas svet smisli. Obenem pa ta do, v besedni zvezi do misli, pomeni prostor, ki je še pred misli, kar ne pomeni ne misli, to je popolno sintezivno čutnost in znamirjem, ki nas bodo pripeljali do tega, da bomo prisiljeni misli. Vendar pa se mišljenje ne zgodi z lahkoto, z dogovoranostjo. Nič naravnega ni za misliti. Misliti prej bi po bližnji dobra, kot po bližnji dobrega in prednjega dela. Je plot nekega srečanja milosti in misliti. Misliti namreč ne pomeni jaz misli, da je mnogo bolj nekaj nasilno misliti, oziroma še bolj natančno. Misel sama sili misliti, ne gre nam iz glave, verjetno oziroma prav gotovo misli tudi takrat, ko se nam zdi, da ne mislimo. Na vse zadnje nam to dokazujejo tudi nenadni prebliski rešitev, ki se pojavljajo kar z nič, kot da in verjetno je tako, da bi se razmislilo samo v sebi. Jaz bi na to zavestno in racionalno prijavljeno. Pogoj sprožitve mišljenja je intenzivno srečanje, ki ga postavlja zaznavanje česa, to, da nekaj opazimo. Na kratko, od čutnega k jazi, ono pa jaz ne misli, temveč operacija od k tista, ki povzroči, da nekaj v vas začne delovati. Misel vdor nečesa v vas in vedno začnete misliti, temveč ta dostopa intenzivno srečanje, ki nas vznemirja, presili, da zastavite problem, in v vas sproži mišljenje. Ne gre za konsenzus, ki je nekaj umetnosti, za konsenzus v pravilno formaliziranju vsebin. Ustvarjalni kolektivni konsenzorij, to je še prostor, ki zagotavlja in omogoča konstruktivne spore, razlike in zamike med praksami. Gre za sok svoje konfliktnosti, ki ne pomenijo relativizacije vsega, ampak se posamezna stališča prav za nestrinjanje, reaktivirajo, mobilizirajo, reaktivizirajo in na novo premislijo. Operativnost tovrstnega delovanja, ko mi prištujem tudi umetnost, tako na ena strani neposrednjega učinkovanja, kot v primeru konfliktnosti politike, ki je činjena operativnost ravno v tej nedoločenosti, ki omogoči nekaj maštanje. Ker je to za maštanje, namreč lepo opiše razliku med operacijo misli in praznosti in misli ali ničem, ki je del umetnostnega delovanja. Umetnost podira razvijek prazen prostor, ki omogoči maštanje, ki ni operativna misli, teč poskuša dati pomenem v razpolo neposlednjih določenega prostora niča, drobnih prebliskov, sanjarjen in na koncu do misli, ki ima možnost postati operativno in tako da določen misli v svetu. Operativnost misli je tudi drugo kot operativnost umetnosti. Slednje je samo ustvarjanje praznega prostora. To, da osredotočen šablon didaktičnosti, citiranje, omogoči, da prazen prostor nekaj stoče. Vsebuje to, kako če se seveda ni možno kontrolirati. To je stvar misli. Najprej, stvar umetnosti ali bolje operacije umetnosti je nič. Ali če želite, umetnost je za nič. Besedna igra za nič, ki ustvari za ničnost, je hrpna stran dobro umetnostnega dela, ki je v svojem postopku, v svojoj strukturi,
deluje kot logična stvar, tako mora biti. Povedal sem, pa se ideja zaničnosti veže na objekt, ki je nepopoznan, nedizajniran, ker ima na prti ontološki narod to, kar mu obeča, da se našta ne stroži. Za ilustracijo te dvojnosti dobrega in zaničnega bom predstavil delo študentke Neže Knez, ki bo postavljen projektu 10 dni dan noč zaslepljena. V tem času je obiskovala predavanje, kiparila, vetrnjeli, risala na malem akti in ustvarjala zločne zapise svoje izkušnje. Jerostajn je izdelovala tudi kiparske portrete, za katere je zapisala. Portreti so na prvi pogled malo hecni, kot bi delal nekdo, ki prvič dela zgino in ima zelo veliko dioptrijo. Upam se trditi, da so to moji najboljši portreti, konec citata. Odkot to vrstna gotovost? Kaj je tisto, kar ustvari za visoke in je tisto, kar delaš pravilno in dobro? Preprost odgovor bi bil, da se umetnostno delo gradi onkraj zapovedene reprezentacije in ne glede na formo svojo gotovost črpa iz ontološke negotovosti same umetnosti. Spraševanje in dvom sta namreč pogoja autentičnosti interesa, ki je v postopkih grajenja ustvari svoj lastni mali univerzum. Da je sam umetnostno delo deluje kot logična stvar, potem se je v pohrtnih stran dobrega dela ravno njegov formalna negotovost v razmerju do del, ki so že prepoznane in umeščene v okolje umetnosti. Neža to zelo lepo pove. Kipi so čudni, vendar vem, da so dobri. In ti zelo čutnega tega, ki posledično presim knjišljenje, ustvari notranje strukture samega dela, ki deluje kot nekakšna mašina, stroj, ki hoče nekaj odnes. Po drugi strani pa želim upozoriti še na nekaj. Neža na neposredno izkušnjo knjitve zaslepljenosti se je manifestirala na sam tudi v obliki slabosti, ko namreč prekinjala z eksperimentom, je potrebovala kar nekaj časa, da izmišljava vtise ponove ponovno skonfigurirala v svet, kot ga je bila vajena pred zaslepnitvijo. V zaključku se bom vrnil na začetek, kjer sem omenjal učenje, šolo, kolektiv in srečevanje in seveda ne gre samo za mešanje teles. Gre za možnost srečanja s čimerkoli, naj se bodo nepredvidljivi okolje urbanosti, narave, predmeti, objekti in praksami, ki na prvi pogled nikakor ne sodi na področje umetnosti. Šola nam več tudi prostor ustvarjanja nesmisla, ki že v postopkih ukvarjanja z problemom za nazaj usmislijo svoje početje. Obrstvetnici sicer na to vse želijo neposredno učinkovitosti znanj, ki ne bi posledovala šola, a šola je predvsem učenje mišljenja, ki seveda ne samo racionalizacija, orientirija, je tudi domišljija in zanadrevanje formalizacija na vsem nenavadni zvez. Umetnost to neposredno učinkovitosti, to mišljenje nekakšno zaustavitev, ustvarjanje praznega prostora, ki omogoči to, da se v prihodnosti lahko, da bi v prihodnosti lahko napomira nekaj druga ali drugačna oprotunost druge. Seveda pa v tako, seveda pa v tako ambiciozno delo umetnosti nisem posebej prepričan. Tako to je. Se vključim. Hvala lepa, Jože. Torej, naša naslednja govorka, dr. Marina Gržinič, doktorica znanosti z področja filozofije, znanstvena svetnica, zaposlena na ZRC SAZU v Ljubljani, redna profesorica, ki predava v okviru študijskega programa primerjalnih študij boj in kultur na podiplomski šoli ZRC SAZU v Ljubljani in na Akademiji za likovno umetnost na Dunaju v Avstriji. Objavila številne knjige doma in na tujem, je soustanoviteljica in sorodnica Reartikulacije, Šefika in Patričem je soautorica knjige Nekropolitika, rasializacija in globalni kapitalizem, historizacija biopolitike in forenzika politike, umetnosti in življenja, ki je šla v letu 2014. Hvala. Yes. Ok, izvolite. Najlepša hvala za povabilo, upam, da se slišimo. Ja? Ok, torej... Začela bi v bistvu z eno zadevo, ne, da je povezava te okrogle mize vsekakor pričujoča razstavo v tej instituciji, nek pregled zadnjega desetletja in če to razstavo na nek način primerjam z nekimi izhodišči, ki so bili podani, torej za neko razmišljanje o tem,
ali obstajajo metode demokratizacije, kot je rečeno, ali recimo nekega drugačnega znanja, kuratorskega, umetniškega in tako dalje. Nekak se mi poraja teza, da v bistvu tega drugačnega v smislu direka nekih razvoja, nekih novih strategij in metod ni možno zaslediti tukaj in zdaj. Saj naj bi na mesto objekta beli kocki, pač glede na te možnosti, ki so postavljene kot izhodišče, in to je ta drugačnost, razvijati strategije, metode in tako naprej, bi v bistvu na mesto teh objektov v beli kocki bi morali v bistvu spostaviti procese, diskurze, povezave. In to je tisto, kar bi moralo biti, če razmišljamo o nekem obratu, hkrati pa bi prek teh procesov, diskurz in povezav nek način zahteva bi se postavila izpisovanje zgodovine, kar bi bilo na nek način ključno za samo to razstavo oziroma kar bi bilo ključno spoh za poimenovanje nekega obrata. To, da pa to ni razvidno, povezujem, kar ni namen iti v neko analizo, ampak v bistvu povezujem to kritiko, hkrati tudi s kritiko, kar je bilo prej povedano s strani profesorice Bahovčeve, nekega rasula in jaz pravim, da v bistvu mogoče smo v situaciji, ko vse to, bi rekla, ta nezmožnost imeti te procese, diskurze, povezave, izpostaviti v bistvu ali podati drugačno obliko izpisovanja zgodovine je povezano z nečim, kar bi jaz imenovala rasulo širše slovenske družbe. To me tudi zanima. In o tem počem govoriti danes, ki je v zadnjih 20 letih, z izjemo morda časa leta 2008, ko je bila kriza, ne, pa vse do danes na nek način od, bi rekla, rojstva nove države, ne problemsko, ne antagonistično in ne emancipatorno odslikavala predvsem to stanje, neko stanje slovenske družbe, ki je bilo tako, pač ne, ne in ne, v mainstreamovskih diskurzih, predvsem v medijih, potem so se te zadeve pojavljale posebej v zapisih intelektualnih lobijev, teh je kar nekaj v tem prostoru, malo meščanske elite, ki ni meščanska, ampak je zares malo meščanska in tudi v delu, bi jaz rekla, institucionalnih, vodstvenih in tudi drugih oblik združb, ki v bistvu vodijo te institucije, institucije kulturne in različne znanstvene, pa tudi teorije, neka vrsta direktne institucije. Da lahko to trdim, je v bistvu zanimiva izjava, ki je leta 2012 poda Ajgul Hakimova in sicer v videofilmu neodvisni dokumentarec, ki ga naredimo z Šmit, Simčič in jaz, z naslovom Razmerja, 25 let lezbične sekcije Škuc. To je film, ki je v bistvu videofilmski zastavek, ima to idejo oblikovanja oralne in vizualne zgodovine o vsaj 25-letni zgodovini lezbične scene na Slovenskem in tudi v ex-Jugoslaviji in še daljši zgodovini homoseksualnega gibanja v nekdanji vzhodnji Evropi. Torej, Ajgul Hakimova je izjavila in citiram. Predlagam, da govorimo o aktiviranju. O aktiviranju v tem trenutku, ko govori, pravi avtonomne tribune, potem socialnega centra ROG, gibanja LGBT v Sloveniji, Metelkova mesto in še našteva. Vse te realnosti napravi v tistem trenutku so nenadoma postali nič. Iztrebki družbe, ko jih kvalificira. Vsadko, pač naprej reče, vsadko posluša isto zgodbo, da je res slabo, to ne pomeni enotnost, je napravi. Je lahko kaotično, milijon skupnosti, res, hočem te kolektive, a pomembno je, da poudarimo, da smo v nekaterih mobilizacijskih točkah skupaj. To je v bistvu konec citata, to je tisto, kar na nek način ona izpostavi leta 2012, kot tisto možnost, s katerom jaz začnem, v bistvu bi rekla izpisovanja neke drugačne zgodovine. No, tega pa ravno ni tukaj. Je nek spisek imen, vsa so pomembna na tej pregledni razstavi, a to pa je premalo, ker je globalni kapitalizem v bistvu se hvali s preštevanjem, saj pravi, vse je tukaj, poglejte.
V resnici pa je vse zadeva moči, samo volje, saj vedno ni jasno, kako so eni notri, drugih pa enostavno ni. Desetletje ne pomeni nič, če ni zmožno reflektirati problemsko, diskurzivno, performativno tiste točke, ki so najbolj zaznamovale obdobje. Med drugim je to v bistvu nekaj, kar bi jaz imenovala za slovensko družbo strukturalni rasizem. In zdaj ga bom poskušala opredeliti. Ne? Kaj je v bistvu nekaj, kar je na nek presenetljiv način v bistvu vzeto kot naziv ali se postavi kot centralno za oblikovanje neke fronte in ta fronta se v bistvu zame ne protirasistična fronta, ko pred kratkim, pred enim letom, letom pa pol, ampak letom, dobrim letom, v bistvu s takim imenom protirasistična fronta se stopi na ulico in v bistvu na nek način protestira in tudi postavi neka direktna načelna mesta za radi beguncev. V bistvu imenuje se pa protirasistična fronta, da bi se postavila po robu tistim, ki tako ustrajno zavračajo begunce, ker gre v bistvu za strukturalni rasizem. In ta strukturalni rasizem ona povzame in ga postavi kot centralnega. Ne reče, smo za to, vsi begunci imajo pravico biti tukaj, ne? Kar je zelo zanimivo, ampak reče ne. Imenujemo se protirasistična fronta. Po moje pokaže totalno in centralno, kaj je problem, bi rekla, slovenske družbe. Še več, še bolj v bistvu pove, oziroma s tem svojim imenovanjem, pripelje nas do nekih, jaz bi temu rekla, procedur, izključitve, vključitve, zapore in izbrisov, tisto, kar nas v bistvu določa, ki ima še en drugi naziv in jaz ga bom prebrala, brez da bi morala imeti dvojna očala in temu se reče rasializacija, ki prihaja ven iz nekega rasizma kot, bi rekla, sistematičnega procesa hegemonije, sistematičnega procesa razločevanja in pravim tudi več, in to bom upam, na tem, do tega bom prišla, da v bistvu ta rasializacija pomeni rasializacijo dela, rasializacijo, kdo v bistvu kaj velja v družbenem prostoru, rasializacijo, kdo v bistvu dobi recimo umetnosti, kulture, celo znanosti, celo inštitucij. Vse je v bistvu na nek način mora biti podvojeno s to besedo, ker v bistvu mora imeti ta hegemonski element, oziroma ta element razsojevanja, diskriminacije, nasilja, ki v bistvu izostane, če se ozremo okrog nas, ampak je pa prisotno in prisotno prav prek teh, bi rekla, različnih skupin, ki v bistvu vstopajo v prostor in točno svojim imenovanjem, pa tudi svojim delovanjem v bistvu na to navajajo. V času strukturalnega rasizma, da se ne boste razbijali glavo z besedo rasializacija, ki zahteva svoj slovenski prevod, ali bo mogoče ostala tujka kot je biopolitika. Torej, v času strukturalnega rasizma so torej institucije tu, da skrbijo samo zase. To je ta teza, ki iz tega izhaja. Kaj to pomeni? Institucije, ki so na plačilni listi države, nekatere na polno, kot bi nekdo rekel, druge malo manj, imajo posebno vlogo graditi in izgraditi nacionalno zgodovino te države, ki je, kot boste videli, ne samo zaradi južnjakov, ampak tudi zaradi LGBTQ in drugih, beguncev in tako dalje, v bistvu rasistična in hegemonska. Ponovno, kaj to pomeni? Foucaultovsko biopolitiko 70-ih let prejšnjega stoletja, ki je prej organizirala družbeno-politični prostor, so danes prevzele institucije. To je ta velika, bi rekla, razlika do 70-ih let in do Foucaulta. Hkrati pa je na delu neka druga politika. Torej, imamo biopolitiko institucij, one kontrolirajo urejo, ampak imamo tudi neko drugo politiko in ta zadeva družbeno, politično in ekonomsko, bi jaz temu tako rekla. Če je ta prva biopolitična, rezervirana za kulturo in umetnost institucije, je druga rezervirana, pod narekovaje, of course, ker je že delujoča, za družbeno in se imenuje nekropolitika. Družbeno je danes postalo v bistvu nekropolitično, institucije
umetnosti, kulture, znanosti, teorije, so pa biopolitični. Biopolitični. To se odlično vidi v Sloveniji z obubožano delavsko sceno in begunci, ne samo tukaj, ampak na teritoriju EU. Posledica tega pa je tudi, da je samo politično postalo popolnoma depolitizirano. Ena izmed mojih tez je torej, da Foucault je formuliral biopolitiko kot način družbenega političnega življenja, ampak za prvi kapitalistični svet. Že sama ta teorija je bila pisana za prvi kapitalistični svet. In ta je ta biopolitika. V schematični obliki pravim natanko to. Narediti pogoje življenja v tedanjih 70-ih letih za prvi kapitalistični svet in pustiti umreti vse ostale svetove. To je čista formula biopolitike. Ustvari življenje in pusti umreti v 70-ih. Drugi svet, tretji svet in vsi ostali so popolnoma zginili. Če pa je bilo to v 70-ih in je bil svet še razdeljen, recimo na dve polovici, pa danes obstaja, kot pravi Achille Mbembe, neka soupletenost. Svet ni razdeljen, torej vprašanje, kako v tej soupletenosti v bistvu zaznati oziroma ustvariti delujočo gesto upora. Ker v bistvu ni enostavno, da rečeš sam na drugi strani in rečeš na tisti, drugi so pa tisti, ki so v bistvu tisti umazani izkoričevalci. Ta soupletenost in ta dva, ta razlika med biopolitiko in nekropolitiko, ki v bistvu je prisotna tukaj in zdaj, je nekaj, kar nam da misliti in možnost, da rečemo, da so resne institucije biopolitične. Torej, če je za biopolitiko veljalo živi in pusti umreti, pa za nekropolitiko bi rekla, tudi obstaja neka formula in kaj je ta nekropolitika, v bistvu je nastala leta 2003, kot čisti, bi rekla, izpeljanka oziroma pojem, ki ga razvije Achille Mbembe, ki sem ga že omenjala. On to dela v bistvu na področju teorije filozofije in s tem, da analizira Afriko kot postkolonijo. In on reče, v bistvu ta intenzifikacija in regulacija življenja v času neoliberalnega globalnega kapitalizma ne more biti več imenovana biopolitika, zato ker v bistvu nasprotno biopolitiki kapital pravi ali izdeluje svoj profit ne za administriranjem življenja, ampak za administriranjem smrti. In zaradi tega v bistvu to, ko počne, in počne posebej po letu 2001 z vojnim strojem. Vidimo vojno se vse naokrog nas, pa tudi v Evropi, ki so bile tako deklarirane. Iz načina opisa nekropolitike rečem, da je lahko prav tako kot biopolitiko lahko schematično predelimo. In rečem, kako zdaj, če sem rekla za biopolitiko živi in pusti umreti, pri branju Achilleja Mbembeja rečemo, da pri nekropolitiki ne gre več za omogočiti živeti, ampak samo se zapustiti živeti. In prej, kot zapustiti umreti, imamo tam, kjer je dejaven vojni stroj, vojne države, kar se danes v bistvu tiste države, ki so vse del euroatlantske nacionalne države, pa tudi njim na nek način počasi se hoče priključiti vse ostale, tam imamo opravka z ubiti. Torej, če je bila biopolitika živeti in pustiti umreti, potem je nekropolitika pusti živeti in ubiti. In ta se v bistvu sistematično izvaja od leta 2001, predtem pa je bila že v Afriki, v Srebrnici, na izbrisanih, of course, in begunci tukaj in zdaj so prav ta del te nekropolitike. Biopolitika in nekropolitika se bivata, to je ključ. To ni več tisto modernizam en za drugim. Kaj deluje kot biopolitični dispozitiv in kaj je nekropolitični mehanizem, je zadeva analize. To, kar želi biopolitika danes prikriti, je pravzaprav lastna hegemonskost, normativnost in ustrajni stanci smrt družbenega in političnega. Institucije, ki so postale v tem času biopolitike, nekropolitike, v bistvu, ki so bivata, biopolitične in od države dobivajo denar, organizirajo simpozije, ki naj bi imeli neko formu subverzivne akcije in tako naprej in tako nazaj, v bistvu skrbijo samo zase in za svoje lastno preživetje. To je glavna zadeva te biopolitičnosti. V bistvu, narediti si pogoje, da živiš in da preživiš.
Zato pravim še ob vsem tem, kar se dogaja, oziroma ko se dogaja in ko so vsi ti pogovori več ali manj, pač ker ni te razlike in ker delujemo v tem rasističnem strukturalnem kontekstu, več ali manj se stvari dogajajo prav zaradi tega, da nič ne funkcionira na koncu in naj vse ostane nespremenjeno. To je ta cilj. Ampak v okviru vsega tega v bistvu se pojavlja še ena zadeva in to je zadeva ideologije. Ideološkost namreč deluje prav na tistem mestu, na katerem naj bi se izvajal upor do ideologije. In to je v formi, v kateri je ideologija upletena še bolj kot v sami vsebini. In ta razlika med vsebino in formo je tudi ključna za mesto, o katerem govorimo, ker govorimo tukaj v tej inštituciji, ki se veže na umetnost in kulturo. Zgodovina se dela v funkciji nacionalne države, zdaj v tem kontekstu biopolitike in nekropolitike. Ta nacionalna država hoče sedaj za nazaj zgraditi svojo zgodovino. To je zelo paradoksalna situacija, se znotraj nacionalnega diskurza kliče vse tiste prakse, posebej slovenska nacionalna država, ki je v bistvu mlada, ki so nastali iz nekih popolnoma drugačnih vzgibov in so bile vedno v formi nasprotovanja od države, ker so bile v njej sposobne brati ideološki moment represije. Poudarila bi, da je to v bistvu ta vrsta oblikovanja genealogije, neka vrsta genealogije čiščenja. In je zelo podobna sistemu rasizma, ampak na drugačen način. Zaradi tega, ker v bistvu funkcionira na tak način, da čisti in za nazaj v bistvu gradi zgodovino, ki v bistvu na nek način odgovarja nacionalni državi. Da ne bo pomote, tako očiščene te zgodovine se potem takem vse kako usporejo z zgodovinami, ki so nastale v drugih podobnih družbeno-političnih prostorih. V to delo se povsem usmerjajo nacionalne kulturne institucije in druge, ki jih jaz imenujem kulturne ustanove v senci, ker to so tudi sestavni del. Ni več tistega ena, dva, ampak v bistvu obstajajo te kulturne ustanove v senci, saj so bile ustanovljene s privatnim denarjem, a se zdaj prikazujejo kot javne neprofitne ustanove, pri tem pa ščitijo množično mediji, lobi, malomeščanske elitne skupine, ki vsi v bistvu živijo od tega in ki v bistvu vsi sodelujejo pri tej reprodukciji. No, če se tu navežem na Močnikovo tezo, ki je tako sovražen, vsaj sem slišala kot jaz, on pravi, da ima vsaka država neko nulto točko. In ta nulta točka slovenske države je v bistvu ta rasizem. Obstaja okoli tisoče in tisoče izbrisanih, na katerih smo mi nacionalna država. To vemo. Slovenija svojo zgodovino proizvodnje nedržavljanov ali izbrisanih ali drugorazrednih državljanov s pakcem referendumom, ki so ga usili nasprotnik, recimo novele zakona o zakonski zvezi in tako dalje, so v bistvu tisti, ki pokažejo, da je Slovenija nasilna, turbokapitalistična, fašistična država. Saj rasizem pritiska zadnjih 20 let in več na nas. Moj pa se še naprej vedemo, kot da to ni naša skrb. Izbrisani, LGBTQI, Romi, Žnaki, begunci, v bistvu je skoraj, bi rekla, to je paradigma tega, kar je kapitalizam in kapitalizam je v bistvu krožen in tautološki. Vrti se in cirkularno se vrača nazaj, ampak vsakečko se vrača, še prinaša, bi rekla, neke druge zamejitve. No, in prav ta kroznost, tautološkost, ta turbokapitalizem Slovenije v bistvu je prisotan v teh nenehnih režimih diskriminacije in tej proizvodnji drugega. Drugega pod narekovaje. Se to ni nekaj pozitivnega, ne? Se to ne hodi po, niti ne sedi pred vami, ne? Pač se proizvede v različnih teh diskurzih in recimo, sem rekla, ko v Sloveniji se zasiti diskriminacije žensk, belih, liberalnih, heteroseksualnih, delovnih in skrbnih, erotičnih in materinskih, of course, ki so pa vedno Slovenke, kar je odlično omenila profesorica Šumljeva za nekom intervjuju pred kratkim. No, v tem v bistvu kontekstu
potem pač so postavljene na strano, potem gre do drugih procesov diferencijacije in jaz pravim, na vrsti so nediferencirani Romi, pripadniki LGBTQI populacije, drugorazredni državljani, izbrisani, nedržavljani, nevidni migranti, južnjaki kar tako na splošno, ali odvečni in pogrešljivi begunci. Koliko rasizma še potrebujemo, če se spet sklicujem na Močnika, ki je rekel, koliko fašizma še potrebujemo pred leti, da se bomo dokončno zbudili kot družba 21. stoletja. Ali kot je leta 2014 izjavila Tatjana Greif, slovensko LGBT gibanje je starejše od slovenske države. In to je dejansko res in je fantastično in tudi za nas izjemno pomembno, čeprav v teh katalogizacijah tega ne zaslužimo. Imela sem še nekaj zadev, ki sem se prav nanašali na zadnji referendum za družinski, v bistvu za to novelo zakona o zakonski zvezi v družinskih razmerjih, ampak mislim, da s tem, da sem poudarila prav to genealogijo in poudarila to mesto, ne bo šla v detalje, ker drugače res ne bomo imeli časa niti za debato, ki se mi zdi ključna v teh pogojih. Torej, rekla bi, da globalni kapitalizem funkcionira prek dveh osi. Enkrat kot vojna država, ki deluje prek vojnega stroja, ki ni omejen le na to, kar lahko vidimo v Iraku, ampak zadeva tudi evropski nadzor nad migracijami, ki gre za čisti rasizem in fašizem. To vidimo zdaj, bi rekla, brez kakršnokoli pregrad oziroma filtrov. Ker v bistvu ta vojni in fašistični režim odloča o telesih, ki jim bo dovoljen vstop in delo v Evropi, krati pa gre tudi za vprašanje reprodukcije in ohranjanja čistosti bele rase, ki naj se ne meša preveč. To je tudi eden od momentov, ki je ključan, o katerem se ne govori, oziroma o tej selekciji delovne sile, kot se reče, pa mešanje med begunci, migranti, azilanti, kar vse skupaj spada v en kup. Drugi način tega pač dvojnega načina delovanja kapitalizma, ki se nanaša na nas, je pa postavljen kot avtonomni subjekt. To je zdaj ta drugi moment. In imamo tega svobodnega subjekta, ki svobodno odloča po svoji volji in obenem nosi posledice za te odločitve. To je ta velika naracija. Če napišeš kritiko, veš, kaj se ti bo zgodilo, se reče, ali če govoriš kot jaz, nikoli več sem se napisala, ne boš povabljena. V redu. Ne veseli. Prek teh dveh sistemov, v bistvu enega in drugega, je intenzivirana in preko njih v bistvu funkcionira intenzivirana oblika diskriminacije. Torej, neka možnost, ki za pogovor se postavi, je, če to vzamemo resno, pač te premike, ki so širši in tudi so vpletene s institucijo in vsega, kar sem poskušala nekako zelo na kratko postaviti skupaj, vprašanje, ki se postavi in je ključno, je, kdo in kakšna je ta nova politična figura v smislu direta neke subjektivacije, v smislu neke možnosti za transformacijo prostora. Definitivno to ni ta stari evropski intelektualec, še manj ta malo meščanščina tega prostora, ne? Ampak v bistvu na nas je, da na nek način sproduciramo tudi prek analize in prek direkt analize teh obdobij, ki se porajajo in ki se postavljajo pred nas, pa tudi, bi rekla, prek tistih intervencij in delovanj, ki smo jih imeli priča že videti v tem prostoru. Torej, ta avtonomnost, ki je ta drugi moment, ta avtonomna gesta, ostaja nekaj, kar je posebej vezano na področje umetnosti in čeprav se govori, da obstaja neko avtonomno branje, če so umetniki delajo pač kar želijo, of course, avtonomija umetnosti pač ne more bolj ali manj zbežati resnici, ta pa se nahaja v tem širšem kontekstu družbeno-političnega trenutka, časa in prostora. To je paradoks
te avtonomne umetnosti in to je v bistvu tudi paradoks Birka, prvezni paradoks te avtonomije in procesa, kako se bomo v bistvu lotili tega sistema racializacije oziroma strukturalnega rasizma, ki na nek način je nuta točka te družbe, v kateri živimo. Hvala. Hvala, Marina. Naša naslednja govorka je dr. Barbara Rajgl, docentka za pravne predmete na FDV Ljubljana. Raziskovalno se ukvarja z industrijskimi odnosi, delovnimi razmerji, socialno varnostjo in družinskim pravom. Je soustanoviteljica Zavoda za kulturo raznolikosti Open in Lokala Pritiče, ter aktivistka za človekove pravice ljudi, zlasti na področju diskriminacije na podlagi spolne usmerjenosti in spolne identitete. Skratka, predajam besedo. Hvala tudi, jaz bi se zahvala za vabilo. Moj odgovor na vabilo kolegice je bil, če je bila to pomota, zato ker se na teoretski ravni pač z, bi rekla, vprašanje umetnosti ne ukvarjam. Sem pa potem, sem pa pač več kot 15 let že zelo aktivna v LGBT gibanju in hkrati tudi na tem delno kulturnem področju in sem želela par videnj, mogoče tudi povezanih s tem, kar je Marina govorila, ampak mogoče bolj na izkustveni, mogoče celo na juni ravni, pogledati ali pa razmišljati o prepletu nekega LGBT aktivizma in kulture. Zakaj sem začela o tem razmišljati? Zato, ker LGBT gibanje je bilo dve leti nazaj staro 30 let, torej pravzaprav se je začelo, nekako štejemo ga od leta 1984, ko je v Ljubljani potekal prvi Magnus festival s podnaslovom Homoseksualnost in kultura. In zelo zanimivo je to, da v 80-ih sta bila aktivizem in kultura zelo, bi rekla, povezana, neločljivo povezana, potem se pa v bistvu po osamosvojitvi zelo razdvojita in ko sem razmišljala o tem, kje se stakneta, se tako rekoč ne stakneta več, nažalost. Tako da po osamosvojitvi pravzaprav začneta ta dva svetova hoditi po svoje. LGBT kulturna produkcija sicer obstaja, vendar je s posameznimi izjemami se je dogajala izven kulturnega mainstreama. Pravzaprav, če bi naštela par teh, ali pa eno to izjemo, ko sem razmišljala, kdo je zares izjema, da je se zelo javno deklariral kot lezbika ali pa kakorkoli. Skratka, je edina stalnica znotraj slovenskega mainstream prostora kulturnega Suzana Tratnik. To je zame edina. V bistvu vse ostalo je bodi si geto, bodi si v bistvu izrinjeno in ne obstaja. Zdaj, kaj mislim z getom, to je posledica verjetno tudi delno samogetoizacije. Seveda pa ta samogetoizacija ima neke korenine nekje, ne? To ni zato, ker ti tako paša. V bistvu so neki prostori, izključno samonikli prostori. To so prostori na Metelkovi, sta dva prostora, potem je, to je Monokel in Tiffany, potem je Škuc v bistvu ena taka institucija, kjer je bilo mogoče, ali pa to niti ne moram reči institucija, ker so to ljudje razvili, to je tako rekel civilna družba, ne? In zanimivo zdaj v teh antikapitalističnih časih, nekateri prostori so se v bistvu izoblikovali na temelju privatnih, bi rekla, vložkov energije, teles in privatnega denarja. Se pravi, zato me včasih zelo, na teh aktivističnih scenah vidim,
to posplošeno debatiranje o antikapitalizmu, a ne, verjetno se strinjamo, da je lahko neka javna institucija veliko bolj kapitalistična, neoliberalno se obnaša, kot pa neka mikro, samonikla kapitalistična organizacija, ne, kjer nekje ljudje sodelujejo, delajo in še plačati mora za to. Skratka, torej, potem je neka taka trajna stvar, je tudi festival delovskega in lezbičnega filma, o tem sem razmišljala, ali je to neka stalnica, podobna kot Suzana Tratnik, ampak v resnici je to neko gostujoče telo, ki se za en teden vsako leto naseli v kinoteko, ampak v bistvu to je samo izposojen prostor. To ni nek prostor, ki bi živel, kjer bi bil preplet kulture in to je nek prostor, ki ga za en teden zavzame LGBT gibanje. Ne? Tako da v tem smislu je teh prostorov izjemno malo. Zdaj pa ta nelagodja, ki so, recimo, ko sem da tudi jaz z njimi soočena, umetnost oziroma kultura, tudi to, ki si jo ti relativno strogo in ostro poimenovala, v bistvu aktivizem je za slovensko kulturo zadnjih 20 let premalo seksi. V bistvu nikoli ni bil za vedno, ko smo, jaz sem sodelovala tudi pri paradi ponosa, prva parada ponosa, ki smo jo delali s kolegico slovenske parade ponosa še vedno ustrajajo na tej ne samo zabavični pozi, ampak tudi na tej politični in želeli smo pa pripeljati spet to kulturno dimenzijo. In odziv teh, mi smo veliko več sodelovali z glasbeniki, odziv je bil strašansko, v bistvu nihče ni želel priti nastopati. Seveda, to je zgodovina tudi tega, da so prej nastopale na paradah Helena Blagne in tako naprej. Ne. V to smer je tudi aktivizem šel, nažalost, ne, da je bil izvotljen v bistvu zelo nek strašen manko kulturnega kapitala. Ne. Ampak to, ta preplet se, nažalost, pač 20 let ni dogajal in v bistvu bo treba nekaj časa to graditi, par let, da smo na odre dobili ljudi, ki se štejo kot progresivna scena, recimo. Ne. To govorim tudi o teh mlajših elektronskih glasbi, ki pač so. Tako da tudi institucije, kot je Kino Šiška, to niso institucije, ki bi bile naklonjene odpiranju tovrstnih prostorov. Šele ko si zadost tis, da nisi preveč, če me razumete, zadost, da nisi preveč, šele takrat se ti vrata odprejo. Ne. Se pravi, moraš to neko to formo za delati, ki ni preveč logično, se umetnost ni na prvo žogo, to jaz razumem tudi kot pravnica, ampak vsem pa tega nikoli ni bilo pristopa, enega koraka k nam, da bi rekla, ha, vi imate vsebine, mi bomo pa mi tako to naredili, da bomo vrata odprli in oblikovali to primerno za vstop v ta vrata. Ne. Teh korakov nikoli ni bilo, v bistvu so bila ta vrata vedno zaprta. Zanimivo je, recimo, edino naše gostovanje, kar se jaz spomnim v Cankarjevem domu, je bilo v času družinskega zakonika, ko smo imeli konferenco, za katero je šel ves denar, ki smo ga imeli za družinski referendum, ker je bila najemnina za Cankarjev dom tako zelo draga. Ne. Se pravi, v bistvu smo mi bili tukaj tretirani kot konferenca, kot vsaka ostala, ker se pač plače po profitnem ceniku. Tako da tudi ta čas, bi rekla, pred ali pa na prehodu v krizo, je bil, bi rekla, tudi za nas en čas, ko nismo imeli zelo veliko zaveznikov znotraj kulture in umetnosti. Spomnim se zelo enega zanimivega srečanja z dvema umetnikoma, on je glasbenik, ona je, mislim, da če bom rekla, kdo je, bom vedela, tako da ne bom rekla. Takrat smo imeli idejo, da moramo dobiti to širše zavezništvo, posneti neke podporne izjave in tako naprej. Sem jaz razno razne ljudi za to prosila in ona dva sta mi odgovorila po SMS-u, jaz jih nisem osebno poznala. Intimno tako jaz kot partnerka podpirala prizadevanja LGBT skupnosti za enakopravnost, javno pa govoriva preko svojega dela. Torej, ta hermetičnost, ta zaprtost v to je bila dolg časa v bistvu zelo prisotna, dokler bi rekla, z to krizo niso nastopila
neka zelo pereča vprašanja tudi za kulturnike. In v bistvu tudi na tej razstavi se vidi, da se veliko več umetnost, ki se je malo aktivirala, da tako rečem, angažirala, se veliko bolj ukvarja z razrednimi vprašanji kot z identitetnimi vprašanji. Torej, spol, rekatolizacija, retradicionalizacija, te stvari niso zelo, vsaj pač, kolikor sem jaz, kolikor to spremljam, zaznavam, v bistvu niso stvar tematizacije v nekem prostoru. Je pa recimo, zanimivo se mi je zdel, da je DPU, Delovsko pankarska univerza, predstavljena kot, recimo, kot zelo močan segment in to, se pravi, to je neko marksistično v bistvu izobraževalno radikalno telo in se očitno tukaj se veliko prej stakneta kultura, zato ker je tu zelo razpočila. Pač to rečem kar naravnost. Pač verjetno bi tale, tole lahko tudi v timeline-u pokazala aktivacijo kulture na to področje in jo križala z zneski za s proračunom za kulturo. Ne? Mislim, nočem biti groba, ampak tako, ko v bistvu v tem smislu se mi zdi, da je relativno hermetično pri nas, da je, jaz nisem ne do pedagoških procesov, ne do aktivacije cinična nikoli, zato ker se mi to zdi v bistvu, da daš drugmu to, kar on sam nima, če si to slučajno želi, a ne. In nisem niti do tega malega kapitalizma kritična, ker je zame to menjava, da daš nekomu nekaj in on tebi povrne, ker drugače tega izmenjave ne znam predstavljati. Ne. Seveda je pa nekaj čist druga s finančnim kapitalizmom in to se mi zdi, da se tukaj... Zato o tem govorim, ker sem zdaj tudi na podobnem polju v pritličju, to je tukaj samo nikov prostor in zame je velik kapital podoben neprijatelj kot javne velike institucije. In zame je oblast podoben neprijatelj, bodi si javna oblast kot velik kapital. Pravzaprav je to eno in isto in tukaj se mi zdi, da je velika zmota, če se delimo po pristopu do nekih omejenih lastninskih pravic. Javno, zasebno, to da se pravzaprav si hegemon ali pa nisi, to se meni zdi razlika. Tako da tukaj mogoče bi jaz ne bi niti šla dlje, jaz verjamem tudi, da tukaj je na aktivizmu, aktivizem vse te ko bi rekla, ljudje v nevladnih organizacijah, to je postala tudi zelo, bi rekla, kot neke korporacije drugega tipa, ne, ali pa korporacije, ki nekaj naredijo na kar država ne, ali pa kar država outsource za to, da ima svojega zaveznika še na polju civilne družbe, ne. To je relativno izprazneno in teoretsko in bi rekla v smislu teh razumevanja. Večina mojih kolegov, upam, da nam tukaj, ampak večina mojih kolegov, aktivistov, ki so zdaj recimo na teh političnih bojih tega, kar zdaj govorim, ne bi sploh razumeli, da tukaj, da imamo nek problem, da se ta stik 20 let ni zgodil. Zakaj se mi zdi ta stik problematičen, da se mi zgodil? Zato, ker umetnost jaz razumem kot v bistvu neko iskanje nekih šivankinih ušes, skozi katere lahko zabodeš in prideš skozi. Medtem, ko aktivizem ne more prideti skozi nič. To je aktivizem neko neka lajna, ki jo vrtiš. Vmes prihaja v to lajno šumi, lažnivi in tako in drugačni. In ti vrtiš to in nič se ne zgodi. Umetnost je pa tisto, kar rečeš v enem trenutku A. In ta A se aktivizmu nikoli ni mogel zgoditi v zadnjih 20 letih, zato ker ni bilo tega prepleta s tistimi, ki to znajo, enostavno ali pa ki imajo te talente ali karkoli. Tako da tukaj je nikoli do tega spoja zadnje leto ni prišlo. Vidim pa, da prihaja do spojev, recimo, na ostajah je prišlo do teh spojev, ampak to niso v bistvu ta polje, v kjer jih je zgodil. So pa neki drugi, bi rekla, zame optimistične napovedi v spojev.
Ok, hvala lepa. Zdaj bi pa povabila vse govorke, da se pridružijo in da kakšno rečemo. Okay. Lahko začnemo z debato, mogoče kakšno vprašanje že strani. Zdaj, ko se govorimo o notropolitiki, pa bi o politiki, bi rad vprašal, ali je potrebno tudi, ne vem, sam koncept države, nekako radikalno od strane, in ga zamenjati s samim konceptom vlade, ne, ker danes, ko socialne države in tako naprej, vemo, zaradi neoliberizma, neoliberizma razpada, ne, pa zanima, ali je ta iz diskurza potrebno uvesti v javni govor in sam koncept vlade, ne, bolj eksplicitno, to je za vas. Potem za gospodijo, mislim, me zanima, če ste imeli kakve konfrontacije z oddelkom za pedagogiko, pa dragogiko. Potem pa še z eno je pa praksa identitetnih politik, ta govor na koncu. Me zanima, ne vem čisto, mogoče bolj malo banalen primer, ampak v ameriški eni seriji, Oče sem iz Čelzi, in v tej seriji nastopa belec, homoseksualen raper, ki pride ravno kar iz zapora. In zanimivo v tej seriji je, da ta serija res podraja vse te mačizme v rečemo raperskem diskurzu. In kaj je še bolj zanimivo, da ta serija je prišla ven v rečemo, bila je zunaj samo eno sezono, potem se je pa vse skupaj podalo in je pač ni bila več popularna, te sem en internet. To je to. Hvala. Ja, začnem jaz. Hvala za vprašanje. Jaz bi rekla takole, da v bistvu ta biopolitika, nekropolitika, ta delitev, ne, je, mislim, imela zdaj možnosti razvijati v tej smeri. Zakaj sem to upeljala? Zato je, ko se mi zdi ključno za razumevanje, kako v bistvu, bi rekla, različne plati družbe funkcionirajo na nekem bolj makro nivoju. Of course, lahko obstajajo kakšne institucije, ki so boljše, ki nekaj dobrega naredijo in tako. Ampak mene zanima tisto, ne to dobra volja, ampak v bistvu bi rekla nek sistem, nek mehanizem, ki ga je možno izluščiti zelo natančno prek teorije in potem v bistvu pogledati, da dejansko večina institucij v smislu vladanja in v smislu, bi rekla, kako organizirajo prostor, dejansko skrbijo same zase in bi rekla še en možnost tukaj je, da ta velika fraza financializacija kapitala ni trte izvita. Ne? Jaz pravim, da financializacija v bistvu vodi tudi k financializaciji inštitucij, kar pomeni, da v bistvu je ta prazna forma, notri pa ni nobene vsebine. Ne? To je ta. Ampak zdaj to vprašanje države in vladnosti, tudi pri državi v bistvu je potrebno po moje skladno s tem iti v to notranjo diferencijacijo, ne? Ker biopolitika, nekropolitika ni dva bregova, ampak v bistvu biopolitika, ki je tako zmilitarizirana, da v bistvu dobi neko novo ime. In ta razlika pri državi je, da v bistvu nacionalna država, kot je Slovenija, ki ni vojna država, ne? Vojne države so Nemčija, Belgija, se bo zdaj pokazalo, Francija definitivno, ki ima atomsko, pač Amerika, te glavne zahodne države, ki so vse kolonialne in antisemitske države, pač več ali manj, imajo pač to zgodovino. Ta razlika je, da one so v bistvu zdaj transformirane v vojne države.
In mislim, da ta implikacija, smo v vojni, implikacija vojne, ne, ni samo kot pridevnik, ni samo floskula, ampak v bistvu imate prerogative in nacionalna država, kot je recimo Slovenija, je v bistvu biopolitična. Vojne države so pa nekropolitične. Kaj to pomeni? To je kot Mađarska. Notranje ureja zadeve, v bistvu ljudi zapiraš, segregiraš, imaš to, posebej pa skrbiš z institucijami za oblikovanje nacionalne zgodovine. In v tem smislu bi bilo odgovor, da potrebno je sama vladnost, pa mislim, da tudi bi mora imeti, vsaj nisem pač, nimam časa za to razvijati, bi mora bistvu biti razdeljena na dvoje, vsaj, znotraj. Ne more ostati čista, ker niti en termin, nič več v bistvu ne more ostati kot tako. Vse, kar smo govorili kot veliki pojmi, v bistvu morajo dobiti, rekla, eno mesto, ki mesto, ki se v bistvu delijo, oziroma se mora pokazati, kako so znotraj sebe v procesu, bi rekla, hegemonije, v procesu, kako moč vpliva na njih. To bi bil možen odgovor. Pa smo spet pri Freudu. Nadaljujem. Najlepša hvala za vprašanje. Pravzaprav ne vem, mislim, da se lotevamo tega na eni strani bolj na makronivoju in na drugi strani bolj na mikronivoju. Moja prejšnja služba je bil pedagoški inštitut in ko sem prišla tja, prej sem prišla filozofsko fakulteto kot nekdo, ki se ukvarja s filozofijo, je to postal grozen problem, ker je bilo to preveč kritično do institucionalizirane pedagogike in andragogike in edukacijskih ves in če vsakoli ne. Pridem na pedagoški inštitut, vesela, da sem dobila raziskovalno službo, pa gremo v knjižnico in je tam pol tistih revij je bilo v ruščini, ali kako ne rečem. In na nek način, ja, videc je, da je pedagogika neko področje, da je šolstvo, da je res vodilni aparat država številka ena v kapitalizmu, to se mi zdi genialno, te serije Lateza, da je ko pravča cena država iz zadi, pa rasistična, pa seksistična, ampak to pedagoško področje pa po definiciji še toliko bolj, ker skrbi za reprodukcijskih razmeri. In pravzaprav, ne vem, tisto, kar smo potem počeli, je organizacija raznih kritičnih konferenc, potem so naše raziskave romale na CK, na Centralni komitet komunističnih partij, kjer je Verenka, ki sem napisala, v raziskave mi je potaknila psihoanalizo, ker je takrat pomenila nekaj politično spravno spornega. Zato me tudi psihoanaliza zanima, ker razgrajuje tako tradicionalno pedagogiko kot sodobno filozofijo in tako naprej in tako dalje. Zdaj pa, ne vem, potem sem sedela v najrazličnejših vladnih komisijah, pa je v njej spavil seveda Berlinski zid, pa ne vem kaj, ne, smo imeli komisijo za zdravje, pa komisijo za to, pa to. Ampak, ne vem, da rečem, mogoče je to mikro odgovor na to, o čemer je Marina govorila na makronivoju. Vedno smo bili v manjšini. Razumete, kako je jaz na tem, kako smo okolje raziskali, smo naredili, vedno smo nas preglasovali za nekimi drugimi idejami in za tradicionalno pedagogiko, ki je po mojem pomeri poznega kapitalizma, kakorkoli se temu reče. To sem še hodila reči, ta pedagoški obrat, mislim, da je nadaljevanje klasičnih pedagoških dogem v tem smislu, da naj bo ta pedagogika zdaj humana, pa sodobna, pa usmerjena v otroka. To je morda neka taka možna ideološka pastih kura in tako naprej, novih praks, da bomo rekli, da je zdaj pa, zdaj treba pa izhajati iz obiskovalca, pa iz gledalca, pa iz tako, ko smo imeli pedagogiki, vse je treba zdaj izpeljati samega otroka. Ne vem, pravzaprav, če se nekaj časa gibljaš na tem pedagoškom področju, tako nekako to zmanjka idejno. Tako da sem zelo vesela, da sem po nekom naključju dobila službo očistem, naprej, na filozofski fakulteti, ker se pa zdaj grem. To pa mogoče moj odgovor na to, če mar si ti govorila Barbara, aktivizem. Mislim, da imamo različne vrste aktivizma, imamo aktivizem nasploh, ta univerzalni aktivizem ali pa mikroaktivizem,
oziroma tisto, če mora bi se po recimo rekel, ne, odpor, ne, ker je oblast tam je odpor, ne biti vlada na tak način tako zelo od njih. Ne. Se pravi, tam, kjer sam lokalno poskušam odpirati neke nove prostore in in izpostavljati neke nove paradigme, čeprav je ten paradoks, ne gre za neko zavestno, načrtno, ciljno, pedagoško dejavnost v tem smislu. Tako da, ja, ta boj me še čaka, je droben, ne majhen, ampak upam, da se bo to nadaljevalo. Mislim pa, da ne bom nadaljevala z vsakodnevnimi štorijami, kaj se dogaja na oddelku za filozofijo, je pa zagotovo filozofija še toliko bolj problematična kot humanistika, nasploh, ki je kraljica znanosti in v tem smislu kraljica, če rečem svojimi besedami, rasizma. Morda samo še eno teoretski dodatek? Da, to bo pa. Ok, še kaj so vprašanje iz strani publike? Ok, bomo sprobali speljati iz tega makro nivoja na mikro nivo, da možemo povezati stvari, ki so bile povedane. Torej, začela bom se z Marino. Ti opredeljuješ strukturalni oziroma strukturni rasizem kot glavno logiko globalnega kapitalizma, racionalizacijo pa kot njegovo notranjo administrativno pravne in ekonomske procedure, ki v bistvu uravnavajo, kot praviš, ne le prostor finančnega kapitalizma, pač pa tudi sam sistem reprezentacije, teorije in diskurzivnosti. Torej, moje vprašanje tukaj bi bilo, ali lahko beremo to integracijo nekih družbeno-kritičnih, političnih, umetniških praks in hkrati tudi neke alternativne vednosti kot del postopka racionalizacije. Bodi si, če gledamo recimo skozi izpeljavo oziroma skozi delitev dela, recimo odnose do odnose institucije in institucionalnih akterjev, ki so zdaj v tej vlogi producentov izpraznjenih institucij in izvaja programe za te institucije pod sodobnimi pogoji neplačenega oziroma zapoplačenega dela. In recimo, če se navežem na Barbarin prispevek, ko je govorila o ne o mobilnosti, pač pa o imobilnosti oziroma o neprehodu LGBT kulturne produkcije v odnosu do mainstreamovske kulturne politike. Ja, če v bistvu lahko beremo to integracijo družbeno-kritičnih, političnih, umetniških praks in pa same neke alternativne vrednosti kot nek postopek racionalizacije, ki je speljan, bodi se skozi neko delitev dela neinstitucionalnih akterjev v odnosu do institucije, neinstitucionalnih akterjev sedaj v bistvu dela izvaja program za izpraznjene institucije, ali pa recimo v odnosu javne institucije do LGBT kulturne produkcije. Mislim, hočem reči, še vedno govorimo o produkciji, v bistvu, ki je baziran na, če lahko grobo rečem, na drugorazrednih državljanih, oziroma homoseksualnih državljanih, ki še vedno imajo iz njih pravic kot socialnih državljanih. Tukaj pojavljajo gre samo za to, da so vrata zaprta v smislu, da LGBT umetniki nimajo vstopa v mainstream, ampak tudi mainstream ne naslavlja teh tem. To je, po mojem, tudi večji problem. Mislim, da enostavno se ta stik nikjer ni zgodil. Zdaj, koliko v bistvu institucije in institucionalna kultura v bistvu zajeda vse, kar je onkraj, ne? Od tega, da je MSUM postavljena na Metelkovo in na nek način črpa iz njene tradicije in tako naprej. Verjetno je tukaj podobno, ampak jaz si tudi, če sem lahko malo nevedna tukaj, jaz si tudi ne znam predstavljati, kako teče proces, ki ne bi bil racializiran. Kako bi postavili razstavo, ki ne bi, to sem jaz, tako stiskam s tem, no.
Jaz mislim, da je v bistvu ni stvar od tega neka pozitiviteta, zdaj v tem smislu reči tako bi, ampak stvar je to, da, kot jaz vidim, da v bistvu ta vprašanja sploh niso del teh postopkov, niso vključena, niso reflektirana, ni stvar na to, da rečeš, zdaj bo nekdo, ker vedno v bistvu bo ta odgovor. Ne? Vse je jasno, mi popolne, to je to tehnološko, ni popolne situacije, vedno bo nekdo, ki se bo pač izkoriščal, bo vključen, izključen. Ni, ne gre za ta produkt, gre za oblikovanje sistemov interpretacije, gre za oblikovanje zgodovine, gre za, bi rekla, kako si rekla, ne, zakaj rekla, nekega javnega prostora, zakaj ta javni prostor v bistvu sploh se nikoli referira, ko nekdo začne govor, dan banalno, govori v znak, vsi obračajo z očmi, govori LGBT, vsi reče, vse to ni moje, vse jaz nima nič s tem. Torej, v bistvu sploh ni znotraj analize, bi rekla, izpisovanja zgodovine, načina, kako v bistvu se pristopa neki določeni praksi, ki ima zgodovine, niso postavljene te točke, niso zaznane kot pomembne, kot v bistvu tiste, posebej v smislu v zadnjem času, ki niso več samo neke zunanje, ampak so v bistvu notranje. Notranje so v smislu, ne vem, kako se bo prostor naš slovenski prostor, na kakšen način v bistvu bodo te zgodovine spisane. In od tega zavisi v bistvu, kakšne možnosti bodo za nastopanje. Nekaj, če v bistvu nimaš to podano, potem, ko se pa zgodi neki debakel, ko v bistvu so vsi tiho, zaradi tega, ker je vsem to normalno, to pomeni, da niti ni bilo ugrajeno, da bi se razmislilo na tak način, ker je bilo partikularizirano. Nekaj, se stoje svoje delo, aha, to je njeno, mi imamo pa našo agendo, ki se tiče vseh, ampak to, kar se tiče vseh, je v bistvu ne tiče se vseh, tiče se res procesov, institucij, moči, tisti, ki to v bistvu kontrolirajo. Ne? V tem smislu mislim, da je ta razlika. In to je razvidno vsaj od zimi. Vse in kot odgovor bi rekla mogoče na to, kar si ti rekla. Jaz mislim, da tukaj ni ta zadeva. Ne smemo biti romantični, od tega malo duša, joj, zdaj bojo nas vključili. V redu, naj nas vključijo, zakaj pa ne, ampak pod katerimi pogoji, to je tisto, kar je pomembno vedeti. Ne? Kaj bojo tisti elementi vključevanja, ne? Kaj bo tisto, bi rekla, podmena? Lahko to vključijo tudi s tem, da v bistvu rečejo, da si, bi rekla, največje sranje, kar je fantastično, če v tisti postopku v bistvu pride van, da to možnost čez 10 let takoj v bistvu se veže na neke druge prakse, ki bojo iz tega potegnili neko velika politična akcija, ali bojo začeli razmišljati. Ne? Problem je, po mojem, ta romanticizem je pa se, da te vključijo, ti dajo denar v redu, a pa pod kakšnimi pogoji, kaj to pomeni, kdo se v bistvu bi rekla tisto, kot je odlično, zdaj je šla ta knjiga, sem takoj končam, leta 2015, decembra, Joseph Fogel je napisal v Nemčiji to, ki je rekel v bistvu, da je glavna stvar danes mesto tega, ko se reče, mesto suverena. Ne? Mesto suverena ni mesto tistega starega suverena, ki samo odloča smrti, ampak v bistvu odloča v zadnji instanci je viden znotraj nekega imaginarja, kdo je tisti, ki ti bo dal, ki je sposoben ti dati posojilo, koga rabiš. In to misli generalno, ne? Ko se znajdeš v situaciji popolnega bankrota, ko je ta država, danes so rekli, da bojo penzije rezali, še tisto, da bo vsak dobil 100 evrov, mislim, grozljivo. Vprašanje je, kdo bo v bistvu ta mesto suverena, ne, je ključen. To bo tisti, ki bo dal ta zadnji garant v skrajni sili, na katerega se bo šlo obrnil v smislu kapitala, institucionalne moči, bi rekla, različnih nivojev, teh mrež, bi rekla, tudi vladnosti in tega. V tem smislu se mi zdi, da je vprašanje, ki se postavlja. Ne? Torej, kaj je ta logika mehanizmov delovanja? Ne? Vprašanje vključevanja in izključevanja, moram, vprašanje
nemožnosti vključevanja v obstoječe enostavne institucije, sisteme vednosti, pedagogike in filozofije. Če se ukvarjam z vprašanjem žensk in filozofija, moram najprej postaviti vprašanje, kaj je sploh ideja filozofije, kako se je konstituirala skozi izključevanje. Teoretsko se je filozofija konstituirala skozi izključevanje žensk. Samo da bo varta je sekretnica, pridete na posvet, ampak hočem reči, da ne, mi moramo hkrati spremeniti, poskušati spremeniti, to bi bil moj, recimo temu, teoretski aktivizem. Spremeniti, kaj velja za uradno vednost, kaj je uradno zgodovina filozofije, zakaj so tam ali ženske izbrisane, ali niso bile vključene, ali hvala Bogu, niso mogle biti vključene, ker je sama filozofija konstituirana, če rečem, svojim izrazi rasistično. Ne? In to je osnovni problem tudi pedagogike in tudi umetniških institucij. To me skrbi, ne? Ta obrat, o katerem govorim, je nek tak enostavna negacija obrat. Mi moramo, po mojem, veliko bolj radikalno same osnovne ideje, izhodišče, koncepte, kar mora biti hkrati obrat v glave. Ne? Mislim, da v tem Jože se ti govoril, kako spremeniti miselnost, ne na silo, ampak vsaj neke pogoje, možnosti za to ustvariti, da bomo lahko začeli razmišljati drugače. Ko sem jaz videla, kaj se na filozofiji dogaja, sem ugotovila, da bomo peljala nov predmet, ki se imenuje zgodovina idej in tam se ukvarjamo točno s tem, kako nas neke misli držijo in se iz tega ne moramo izkopati. Pa naj bo to vsakdanjem življenju, pa največji filozofi, največji znanstveniki. 2000 let so se vrteli recimo okrog osrednjega koncepta velike verige biološkega in tako naprej. Se pravi, še dobro, da smo izključeni iz tega, da rečem česa, ne? Ampak kako zdaj narediti res pedagoški obrat, ki bi bil radikalen, tako kot bi hotel biti. Najlepša hvala. Super, hvala. Zdaj se potrebujem. Pomeni se. Govoril si o konfliktu, zdaj bi pa zadnjima v bistvu govoril si o konfliktu kot konstitutivnem elementu učenja. Ne? In zdaj mi v bistvu zanima, kako v bistvu ti usklajuješ ta konflikt znotraj institucije kot ALO, ker deluješ kot pedagog, in kako bi hkrati v bistvu ta konflikt opredelil v kontekstu svoje umetniške prakse. Če vem, kaj je tema, v bistvu se skozi v tem konfliktu sem zanimati, koliko če je tema. In sem to šel že po manj 50 let. V bistvu, mislim, gre skozi to, mislim, samo manj primer, jaz veliko govorim, ampak se mi ne sliši, ne. A pa zelo slabo sliši, ne. Sem zanimati, to je tak konfliktu. Mislim, zdaj, če bi sam, mislim, kako da mi je to v nekem letu, kot je vejo, ne. Vse skozi smo na nekaj prepere, nekaj za druge, ne, preko katerih je treba nekaj, ne se zelo, tako, mislim, prosti, glede na to, da je veliko te kritike na Bologni, ne, jaz po Bologni, v bistvu, na nekaj čudni način, v bistvu, pohvalil, ne, hvala v tem smislu, da je to edina šansa, da ni, nekaj, da bi mi kakoli spremenili. V bistvu, brez Bologni, v bistvu, jaz se spomenem takrat, ko so se te razprave začele, ne, so bili starejši kolegi absolutno proti, ne, pa proti pa vsem izrazvoja, ker niso hotli nobeni spremeniti. V bistvu takrat je bila ideja 4+1, ki govorila ravno temu, ne, v bistvu, da bomo postavljali samo en letnik specialke, ne, vstavlja v 4 letih, ne. In v bistvu, takrat sem bila malo najši in v bistvu smo se borili za to, da vsem gremo v to spremenimo 3+2, pa vsem z tega razloga, ker je bila struktura tako drugače, mislim, da škoda, da bi lahko s to uveljavili nekaj sprememb. Seveda je pa sam pedagoški proces zdaj radil, da se še bolj zbrten, da smo, če bi čisto konkretno povedal, da smo v letniku v ateljeju, ki pač učim v ateljeju, in v tem enem letniku imam študenta drugega letnika, tretjega letnika dodiplomskega študija in prvega drugega letnika magisterija. In v bistvu zdaj neka dinamika med njimi je zelo zanimiva. V bistvu, da starejši na nekaj čim počujo mlajši in obratno, da danes se stalno kujejo nekaj zavezništva in nezavezništva, to je nekaj sovraštva, nekaj briljantno, ne, zato je, ker vzoravstvo se ta pretaka, ne, vse se nekaj zgodi, ne. Zdaj, zdaj, recimo, da je tako nekaj nekaj. Zdaj, če je zaslednje,
Mislim, da kot nije, inače, ima že zasedeno. Ja. Zdaj, lahko je se nadežno. Super, jaz bi se samo navezala na kričko, se pravi. Jaz sem prej zelo na hitro uvedla in dala samo en deskriptiv nekih takih aktivnosti. Seveda nisem vstopila v to, da pri vsemu temu angažiranju, da ima ga tako poklicati, no, obstajajo, kar se vsaj osebne pozicije tiče, izjemna kritika. Mislim, strinjam se, da ponekod je bolonska reforma zelo pozitivna, imela pozitivne impakte, ponekod pa ne. Sem to potem vprašanje lokalnosti. Zelo pomembno vprašanje se vzpostavlja z vprašanjem tega pokal pedagoškega educational terna v kustovskih praksah, da ne bo zmesnjave s pedagoškim obratom, ne, ker gre za podobne koncepte, ampak polje aplikacije predvsej drugačno. Kako postavljamo vprašanja in kako pišemo zgodovine? Jaz se absolutno strinjam tukaj z komentarjem in z celotno prezentacijo, ki je imela Marina. Sploh zadev, ker se tudi strinjam z samo deskripcijo in analizo ideje postkolonialnih pritiskov po Hilenbergu, ki je sam po sebi kamaruški pisec in teoretik, ki se sestiral na Sorbonne in tako dalje in tako naprej, ampak se je ogromno ukvarjal s tem, da bi analiziral mehanizme in prek analize teh mehanizmov vplival na celo vrstno skupino aktivistov in kulturnikov, ki so tudi v odnosu do same tematike mikropolitike in sploh vprašanja smrti politike bili del in razširjeno postali tudi celi akademski sklopi predavanj znotraj različnih univerz, ki sem jih prej nakratko upeljala, med katerimi seveda na prvem mestu Dublinska šola na Irskem. Vprašanje, kako graditi te sisteme interpretacije, oziroma kako zgraditi modele singularnosti ali kako predstaviti, da ne gre samo za eno zvočne zgodbe in sploh v našem primeru, da se ne more nacionalna kultura sklicovati samo na eno samo kontinuirano in dobro prodano in na to še zapakirano zgodbo, ampak da gre tle za veliko potrebo po vprašanju, kako graditi nove interpretacijske modele, kako upoštevati oziroma ne upoštevati, do katere meje in s katerimi subjekti stopiti v dialog, zato da bi vsaj prišlo do sistematizacije in pravilnega, kolikor toliko objektivnega deskriptiva teh singularnih modelov in novih pozicij znotraj kulturno-družbene panorame, kar seveda predpostavlja to, da institucije skupaj z vsemi temi tako zvanimi kulturnimi agenti in akterji bi se lahko soočali z dejstvom, da bi morda bil celo čas v 2016, da se postavi vprašanje, kako do intergeneracijskih sprememb. Oziroma z drugimi besedami do regeneracije. Tako, da govorimo o kraljici fašizma, oziroma kraljici racizma, mislim, da je prvo vprašanje, ki ga zagotovo moramo postaviti, prav to. Kaj se v zadnjih 20-ih, 25-ih letih v tem nacionalnem, briljantnem kontekstu, ki mrgoli najbolj pomembnih filozofov in tako dalje in umetnikov in tako neizmerno aktivnih mednarodnih akterjev sploh uspešno producira in kako se bomo soočali z našo sodobnostjo. Mislim, da je to dobro. Toliko o stiku in spoju in o potrebi
in potrebi morda celo nove komisije in upeljanje strukturnih sprememb v politiki vodstva naših državnih ali pa nedržavnih inštitucij, ki prav se prav tjene v roku parih mesecev, utegne tale meja prav kratko in grobo zabrisati. In kako oziroma torej, kako recimo si pravzaprav dovoliti tale prostor, kjer tudi z zaprtimi očmi se pravzaprav držamo, zato da upamo, da smo kaj povedali in pa mogoče včasih vidimo, da tako smo naredili, ima celo kakšen efekt. Super, mislim, da si zelo lepo pozdravila. Neka zaključna misel, mogoče še kakšno koli vprašanje, komentarje se potrebujete z vaše strani. Vendarle, tistemu, ki je pisal ta slovar in definiral to, ko pedagoški obrat predlagala nekaj drugačno definicijo. To ne, kar tu čez opisu piše, jaz še bi tako prebrala, moram reči nekaj pisa. Ta termin zajema prevladujoče težnje sodobne umetnosti. A so res prevladujoče, kaj je sodobna umetnost? Od druge polovice 90-ih, ki se nanašajo, to je čista pedagogika, čista tradicionalna podoba filozofije, ki se nanašajo na različne izobraževalne oblike in strukture, komenski, alternativne pedagoške metode. Točno s tem se je treba ukvarjati, da se alternativno mišljenje zvede na metode, na tehnologijo, na instrumentalno mišljenje. Cela francoska šola, konec koncev se je že s tem soočala, kamor je strukturalizem, sodobna filozofija. Ter programe v kuratorskih in umetniških praksah. Kaj so zdaj kuratorske in umetniške, za čem je razlika in tako naprej tako dalje. Zato mene zanimajo muzeji in galerije kot neki potencijalno drugi prostori, ki bi omogočili neko drugačno definicijo in drugačno konstitucijo vednosti. Zato govorimo o praksah, o pedagoških praksah. In skovala sta ga Paul O'Neill in Mitch Wilson. Najlepša hvala, to je klasičen način konstitucije vednosti, kjer se nekoga vključi, nekoga izključi in tako naprej in tako dalje. Razumete, mi promoviramo hkrati tisto, proti čemu se želimo boriti. Hvala lepa. Absolutno, razumem. Pozicija. Jasno. Dobro, hvala lepa za vašo prisotnost. Skratka, hvala.